Sej, mislim, da bom, že, bom probal začetku malo razložiti. To je lepota podcastu, je to, da ni treba zelo hitro. Ne? To je... Na televiziji, ko moš... zdaj pa mi prosim, razložite človeške možgane. Imate 30 sekund. Kaj je noro. A ti prav rečejo, da imaš 30 sekund? Jo, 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 mislim, pri enih teh pogovor imaš tam v zadi tako veliko uro. Aha. In pa moš biti naprej pripravljen, imaš prav neke talking points. Ja, ne? Ja. Ja, jaz mislim, da je tukaj ena velika razlika... teh medijev, ko so zdaj... Podkazi so čudovita stvar. Ja. Noro dobro stvar, res. Zato ljudje mogoče vidijo neki nobenih ne moti, mogoče med govorom, lahko gremo v globine bolj, lahko bolj razčlenimo stvari, ki so zelo kompleksne. Na televiziji pa je vse tako, ne sme biti dolg čas ljudem. Ne? Ja, vsi novinarji na televiziji pa so čudoviti ljudje, mislim, so zelo ful radovedne punce tam na televiziji. Mm. Ampak vsi imajo paranojo, da bo dolgočasno, ja. Da bodo se ljudje prešalteli. To je največja paranoja vseh TV ljudi in to je, pač tako je. Ne. Jaz sem enkrat, ne vem, če veš to, enkrat sem, mislim, če si opazil, jih na radiju Slovenija prepričal, da bi to še pred pet so podcasti bili, ne, da jih pet let nazaj, recimo, 4-5 let sem jih prepričal, če bi mi imeli take dolge vdaje, kjer bi pa potem recimo bi se pogovarjali neskončno dolgo in potem bi pa na eno uro vse skrajšali. Ne? Bi pa bi odrezali nezanimive dele in bi vmes rekli, tukaj je pa on govoril o tem, pa mogoče nekje na internetu bil pa cel, cela stvar in so bili za. In ena taka obstaja, sem pa sem jaz govoril, da to tok dela, tok ogrom dela, to sva eno leto, sva pa tistih 4 ure pogovora še z eno kolegico rihtala, da je pa nastala vdaja. Aha. Oziroma dve odaje. Rekli smo in napačna vprašanja. Jaz sem se pol obupal, da bi to še delal naprej. Tako da. Sej, to je en izmed format podcastov, ki recimo v Ameriki je tudi zelo popularen, ki je zelo editiran. Ne? Ja, je, veš, da imaš oboje na voljo. Ne? Če te zanima, to imaš nekje, nek povzetek tega, nekje imaš pa vse. Če ja, vse poslušati. Ne, jaz bi vedno vse poslušal. Ne? Ja, ja. Ne, jaz tudi, zato tudi to delam. Ne. Sem meni pa... je to tako fajn. Jaz sem na krasu doma in pa se vozim. Aha. In zdaj sem si dal, imam ful star auto, ampak sem si dal zdaj Bluetooth noter vdelati. Nujno. Ja, in zdaj lepo te podcaste, pa to je meni, pa knjige, to je meni totalno odkritje zdaj. A poslušaš stvari iz svojega področja? Ali, ne, tudi ne, izven? Ne. Mislim, če se leda ne, zato ker pozno rim. Ne. Recimo, še zdaj nisem prebral knjige od Sima Harrisa Waking Up, sem bral, ki je točno to, kar jaz zdaj pišem v bistvu. Ne? Sam se mi zdi, da sem toliko jeziv, ko bom ti zbral, oziroma bom toliko, da čutim, da to bo trdo delo to prebrati. Ne? Zakaj recimo? Zato, narcisizem malih... Ne, jaz imam rad Sima Harrisa, ne? Sam večinoma. Mislim, absolutno se ne strinjam z njegovimi pogledi na umetno inteligenco, pa drugače pa ga imam rad, ampak ta, to je narcisizem malih razlik. A veš, kjer ti najdeš eno malenkost, kjer se ne strinjaš in potem obsesiraš okrog tega in tako naprej. In potem to tudi ful determinira tvoje pisanje, pa tvoje razmišljanje, ker se ti se pogovarjaš s kolegi, ki zelo podobno mislijo kot ti. Ne? To je večina znanosti, je tako. Ne? Mi se pogovarjamo z ljudmi, ki so v našem bablu. Ne? In sploh ne razumemo, da so to take malenkosti proti velikim vprašanjem, da se boš videl, ne, če boš me vprašal ta vprašanja, boš videl, moj pogled je zelo drugačen od te linije, ne, teh ljudi, ki si jih naštel. Sej, jaz bi to kar odpustil, mislim, tole, kar sva zdaj imela. Ful ti hvala za obisk, ne? Hvala za povabilo. Ja, prosim. Kolikor sem ti že prej povedal, jaz sem ful... Bil presenečen, kar sem te najdel, ne? Ker pokrivaš vsa področja, ki mene zanimajo, ampak pokrivaš jih iz tega, kako bi lahko rekel, profesionalnega vidika ali pa akademskega vidika. Ne? In ponavad začnem z gosti tako, ne? A lahko poveš malo svojega ozadja, kaj raziskuješ, pa malo akademskega ozadja. No? Pač moj akademsko ospredje v bistvu je, da sem... vodja centra za kognitivno znanost in študija kognitivne znanosti, ki ga imamo na Univerzi v Ljubljani. Torej, to je moja glavna preokupacija poslovna. Zato sem plačan, da pač probam sinhronizirati nevroznanstvenike, filozofe, računalničarje, jezikoslovce in psihologe in še tako v eno koherentno enoto in ponuditi ta študij in tudi raziskovanja do neke mere ta interdisciplinarna
me zanimajo in to, kako združiti znanje vseh teh različnih disciplin. To je moja večinska preokupacija. Ta študij je bil veliko delo, da smo ga naredili, ker je zelo zakompliciran, ker na 4 univerzah študenti dobijo 4 diplome, 4 univerz in to je ogromno ene birokracije. Ampak moje raziskovalno delo je pa vsak ima neko svojo specialnost, je pa posvečeno raziskovanju zavesti človeškega doživljanja in to temu rečemo prvoosebnem raziskovanju. Torej, ne skozi ugibanje, torej, recimo nevroznanstveniki, kognitivni nevroznanstveniki gledajo nevronsko aktivnost in probajo iz tega tudi ugibati malo, kaj človek doživlja. Ne. Večina psihologije gleda vedenje, in proba iz tega ugibati, kaj človek doživlja, ali pa tudi ne. Pač mi pa probamo ljudi kar vprašati, ampak to seveda ni tako preprosto, kot zveni, zato ker mi večinoma nič ne vemo o svojem doživljanju, ker spregledamo navadno. Torej, ti ne moš človeka kar vprašati, kaj doživljaš, ker večinoma ljudje nimamo pojma o tem. Torej, to so ogromni projekti, to je zelo sveža znanost, ne, ker je pač to je znanost subjektivnosti in temu se je znanost zelo dolg časa izogibala. Mi pač dobesedno subjektivnost raziskujemo. Ne. Ampak zdaj pa je to kognitivna znanost sprejela in sprejela je nekako sporedno, čeprav to ni nujno povezano z tem, o čemu rečemo zdaj kontemplativna znanost, torej s tem, da raziskujemo meditacijo. Jaz, v mojem primeru, jaz ne raziskujem meditacije tako kot večina, torej, da bi gledal efekte, koliko te bolj srečnega naredi, bolj mirnega, bolj zdravega, kar je zelo ali zanimivo področje, ali pa kaj na možgane naredi meditacija in tako naprej, to so ful pomembna področja, ampak jaz se s tem večinoma ne ukvarjam, jaz pa ravno obratno, jaz uporabljam meditacijo kot orodje za raziskovanje zavesti. Jaz imam skupino, ki se je reče observatori, kjer hodimo na odmike, kjer zelo, zelo analitično, zelo sistematično probamo opazovati zavest. Učimo se, kako opazovati zavest in temu poskusu rečemo meditacija, pač sedimo po lotusu tam v eni sobi sred hriba v čisti tišini, ampak zraven tega pa še te podatke probamo na relativno resne načine dobiti in jih pa uporabiti v znanstvenih razpravah, tako da to je moje, to pa je tist, kar jaz res rad delam in uživam delati. Za enkrat še ni nikogar, ki bi hotel plačati to, da ljudje grejo sedeti in raziskujejo zavest, čeprav je to najbolj direktni dostop do zavesti, ja, ampak veliko bolj velik rajš dajo ministrstva denar za raziskovanje možganov, recimo, in tudi če rečemo, da je to raziskovanje zavesti, tako da, ampak ja, vse, mogoče gleva lahko na to naslednje vprašanje, ki se v bistvu zelo sklada s tem, kar si orisil. Kako gledaš na te različne nivoje opisovanja realnosti? Ne? Se pravi, lahko rečemo, imamo kvantno mehaniko, ne? Potem imamo neko biologijo, ne? In to so v bistvu nivoji, ki se lahko stekajo na kjerkoli načine, odvisno od mnenja, ne? Kako gledaš na to interdisciplinarnost trenutno v znanosti? Ker glede na to, da si ti, mislim, en redkih, ne spremljam znanosti tako neposredno, ampak en redkih, ki povezuje fiziko, nevroznanost, pa si pa še začel te vzhodnjaške filozofije. Ne filozofije. Jaz se ne ukvarjam s filozofijami. To imamo ljudi v Ljubljani, ki so čudoviti okrog tega na filozofski fakulteti, ampak mi samo uporabljamo določene strategije, pristop, čist empirično, tehnike. Torej mi, tehnike, ja, mi, nas zanimajo podatki. Ne? Mi se zelo probamo otresti predpostavko zavesti in teh zahodnih, ne, o čemer bo še veliko govorila danes, in vzhodnih. Torej mi, če pride k nam guru pa reče, veš, zavest je to pa to, zato ker je v piti, kaj pa zvem, kjerih sutrah Buda tako rekel, je to sicer zelo zanimivo, ampak tega mi ne verjamemo na besedo. Ne gurujem, ne nevroznanstvenikom, ne filozofom. Ne. Mi hočemo to preveriti. To se mi zdi zelo znanstven pristop in tudi hočemo na tak način preveriti, da bi tudi komu drugmu omogočili, da preveri za sebe. Torej, nočemo temu rečemo glečni front loaded. Ne. Nočemo vnaprej se usmeriti in reči, zavest je taka pa taka.
Zato mi tle plovemo po eni zelo oski poti med dvema ogromnima starima sistemama. En je nek ustaljen, temu rečemo naravoslovni sistem znanosti, ki vidi znanost približno tako, kot si zdaj ti naštev, ki vidi doživljanje oziroma zavest kot nekaj, kar je nek izpuh fizičnega. Uh-huh. Torej, imaš nek fiziko in pol neka, iz fizike uh-huh. nastanejo neki celice včasih in potem iz celic, pa kar nekaj se, pač, recimo nastanejo nevronske celice, možgani in pa pa kot en tak oblaček okrog njih pa se čudežno zgodi zavest. Aha. To ni tvoj pogled, recimo. Sem občutil zdaj. Ja, ne, da to ni moj pogled, ampak ta pogled dajemo mi v klepaj. To nobenega podatka nimamo, ki bi na našem področju razkovanja, ki bi ta pogled potrjeval. Mm. Ampak tudi nobenega pa, ki bi ga zanikal. Tako, yeah. Torej, ta pogled damo v klepaj. Na drugi strani imamo pa vse te duhovne poglede, ki so tudi zelo fascinantni in zanimivi in navadno skor obratni temu, ne, ki pa zavest postavljajo na prvo mesto, ki so tudi zelo fascinantni pogledi, ampak mi jih damo v klepaj. Mi bi želeli odkriti za sebe, kako je res. Ne. Zakaj pa rečeš mi, zakaj ne rečeš jaz? Ne? Ker ja. Tudi, če bojo eni tvoji kolegi nekaj odkrili iz prve osebe, še vedno to nisi ti odkril. Ne? Mogoče bi ti to prebral v papirju, ne? Znanstvenem, ampak... Ja, ne, to je super vprašanje. Mi, ko rečem, mi mislim observatori, to moja skupina sedmih raziskovalcev, ki se s tem ukvarja, ampak pač skupaj raziskujemo to. Ja, ne, se razumem. Ampak se strinjam, to je osnovno vprašanje. To, kar si zdaj rekel, to je bistveno vprašanje, zaradi katerega je bila ta vrsta znanosti, torej opazovanje svojega doživljanja, izločena iz znanosti do zdaj. To ni čisto res. Ne? 100 let, 120 let nazaj so bili nemški introspekcionisti, ki jih imamo zdaj za očete psihologije, ki so začeli s tem, ki so začeli z raziskovanjem doživljanja, ampak se je izkazalo, da ravno, da je to problem, da se ne morejo čisto uskladiti, da en je dobil nekaj, drug je dobil nekaj drugega in zato so potem behavioristi raziskovanja vedenja prevzeli celo psihologijo in potem kasneje celo kognitivno znanost. Zdaj pa se spet vrača, zdaj pa se je izkazal, ne, da mnogi nevroznanstveniki ne vejo točno, kaj merijo. Ne. Oni imajo ene zelo zanimive možganske procese, ampak kaj ti pomenijo, s kakim doživljanjem so ti procesi povezani, ne vemo. In zato so 30 let, recimo leta 96 je tako nek tak uraden začetek te vrste znanosti, s katero se jaz ukvarjam. In tudi povezovanje te vrste znanosti, torej čistega raziskovanja doživljanja z nevroznanostjo, ne, kar me tudi zelo zanima. Ne. Tako da mi osnovno pravilo tega, kar mi delamo, in načelno bi moralo biti to pravilo cele znanosti, je, da se opreš na empirijo, na to, kar dobiš, na to, kar vidiš, na to, kar lahko, zdaj jaz ne bom rekel, zmeriš, ker mi ne znamo zmer doživljanja, ampak lahko pa opisujemo in imamo ene podatke o doživljanju. In da daš v klepaj vse dogme. Ne? Mm-hmm. Torej, to je tisto, kar sem prej rekel. Da... Pa predpostavke, ne? In predpostavke. Ne? In ena od največjih predpostavk, sej, to eno, dogme so bolj trde predpostavke, recimo. In ena največjih predpostavk, je, ki, na katerih cela trenutna kognitivna znanost temelji, je ideja, ki jo rečemo navadno redukcionizem. Torej ideja, to kar sem prej omenil, da je zavest oziroma naše doživljanje nek izpuh, nek prdec, ki ga možgani naredijo. Ki ga naredi. Ja, ki ga materija naredi. In to je predpostavka. Ne? Če dobro razmislimo, ne, imamo ogromno korelacijskih podatkov o tem. Ne? Če zdaj jaz dovolj kave spijem, se bo dovolj dopamina sprožilo v mojih možganih in bom jaz bolj živahen. Torej se bo doživljanje spremenilo. Torej očitno je neka povezava. Brez dvoma je neka zelo intimna povezava. Ampak kako se pa to zgodi? Kje je zdaj ta zavest? Pa nič ne vemo o tem. In to je težek problem zavesti. Uh-huh. Veš to, kar si rekel, brez dvoma je, ne? Ja. Če se lahko mal uprem na to, me zanima, kaj misliš o tem, ne? To so zdaj zelo take ekstremistične sfere, se zavedam, ampak recimo lahko mal filozofirava. Martina Kojca poznaš, ne? Ja, včasih sem bral ga, ja. Ok. Se pravi, njegova zelo ekstremističen nazor je, da vse se ti zgodi zato, ker si verjel na neki ravni, da se bo zgodilo. Ne? In zdaj tvoj primer kave,
spijem kavo in zato, ker nek del tebe verjame, da boš bolj živahen, si pol bolj živahen. Mogoče sploh ni v kofeinu bila fora. Ne? Yeah. Zdaj jaz ne verjamem tega, ne? Sam hočem malo ta brez dvoma. Ne? Tudi tukaj jaz vidim en dvom, da je lahko dvom v temu. Ne? Ja, mislim, pač... Da možgani so direktno na doživljanje vplivajo. Ne? Take vrste, rečemo temu teorije, kot si jo zdaj povedal, ne? So iz mojega vidika zelo zanimive in včasih te lahko inspirirajo, ampak ne smeš pa jih imati 100% kot osnovno resnico. Zato, ker jaz zdaj velik primerom najdem, kjer verjetno to Sele. Se ne bo zgodilo. Ne? Lahko pa najdem ogromno primerov, kjer točno to drži. Ja. Torej, to ni, da bi zdaj, če najdem jaz primere proti temu, recimo, če ti jaz v spanju brizgam ne vem kaj in pošti potem blotu 3 dni, pa ti nisi vedel, da ti bom brizgal, torej, očitno sam pričakovanje in vera nista dovolj, ne? Ja, ampak to je tista stvar, ne, jaz sem sicer spal, ne, ampak ja. Lahko en del mene še vedno se zavedo, ja, da se viš, to dogaja. No, viš, in tega se pa mi probamo izogniti. Razumem. Tega, da pol pa probaš ti, namesto, da bi kritično presodil svojo teorijo, ja. Pa probaš nazaj, reč pa reč, aha, ampak mogoče pa tako, to je, temu mi rečemo, to derogatorno new age razmišljanje, ja, ja. Ne? Jaz, moram da iščemo pol, rečemo, recimo, ljudje rečejo, vse je ljubezen, ne? Mhm. Super, mogoče je, res. Ampak kaj pa Hitler, kaj pa ne vem kaj. Ja, in pol na mesto, da bi rekli, mogoče pa lukna v moji teoriji, hočejo se nazaj postaviti in braniti svojo teorijo. Jaz probam se odvezati od teorij. Jaz zagovarjam skepticizem. Ja. In jaz sem ta primer samo dal kot, da je vsem v dvom. Ne? Ja. V Martinovi Kojcovi teoriji je dvom, tako. Z mojega vidika. Ja. Materializmu je tudi dvom z mojega vidika, ne? Absolutno, ja, se strinjam, se nisem hotel zdaj, vem, da si cito kot hudičev advokat. Ne, doskrat ljudje poslušajo to in ja. Vsak si pač pol po svoje razlaga, da jaz v bistvu verjamem kaj, ne? Ja, pa, ja. Pa ni temu tako, ne? Ja. In mi se, jaz se, no, bom v prvi osebi govoril ednine, jaz se ogromno igram s temi različnimi svetovi. Ne? Jaz sem ravno zdaj, danes po noči sem končeval en članek, ki ga z mojo asistentko skupaj piševa, katerega bo naslov redukcionist od ponedeljka do srede. Ne? Torej, včasih nujno moraš biti redukcionist. Če hočeš delati kognitivno nevroznanost, moraš verjeti, da je doživljanje neka posledica ali pa prav vzrok za doživljanje, da je možganska aktivnost. Drugače ne moraš delati kognitivno. Tako da jaz nekak niham med temi različnimi pogledi, ampak mislim pa, da je zelo redko zadnje te dni, ali pa mogoče vedno, ampak zelo zaželjeno v znanosti, da pa nisi navezan na nobenega. Ne? Da si pripravljen gledati probleme svojega, ne pa ga braniti. Ja. Za vsako ceno, tako nekako. To se mi zdi zelo iskrena pozicija in pravilna pozicija, ne? Da si res odprt, pa se zavedaš mogoče omejitev same metode. Ne? Koliko vidiš tega pri svojih kolegih? Upam, da te nam spravo v kakšno... Ja, jaz to upam, da... Ja, ampak... Mislim, jaz vidim tega premal. Ne? Tudi pri men samem vidim tega premal. Ne? Jaz probam slovo in probam moje kolege prositi, da me opozorijo, takrat, ko poskušam biti preveč dogmatičen okrog česa. Čutim, da v tem... Zdaj to bo zvenelo kot eno veliko jamranje. Ne? Čutim, da v tem času nekako ponika sploh. Neki časa se mi zdi, da je bilo boljš. Ta možnost svobodne razprave, kjer ljudje ne bi samo branili, ali pa ne bi bili kar jezni na nekoga, ki ima napačno mnenje, ampak bi ga poslušali in bi probali med sabo argumentirati in pogledati in z neko dobro voljo, z dobro namero. Tako da ja, jaz to zelo pogrešam. Ne? In to pogrešam na obeh stranih. Ne? Zelo pogrešam to med mojimi kolegi znanstveniki, ne med vsemi, nekateri so čudoviti, in zelo pogrešno tudi med mojimi kolegi meditatorji, ne, ki so mogoče še bolj trdi pri svojih dokončnih resnicah. Ne. Tako da ne bi želel več v tem povedati, zato ker se nočem nikomu grozen zamirti, ampak jaz čutim, da to je tisto, kar je res življenje, kar je lepo, ta dvom, to stalno preiskovanje, to soočanje z negotovostjo,
ne pa, ne pa biti gotov in potem ustreliti vsakega ali pa ga skenslati vsakega, ki ja. Se ne strinja s tabo. Ja, absolutno. Pa tudi iz svojega vidika lahko povem, da če si zaprt, da si zapiraš sam vrata do nekih sfer, ki... Sej, a so resnične ali niso resnične, to je drugo vprašanje, ne? Ampak imajo mogoče lahko neko korist zate v življenju. Ne? Ja. In, predvsem to. Omejen si pač v tistem, v kletki, ki si jo sam naredil. Ne? In to je zelo škoda, ne? In jaz se absolutno strinjam z vsem, kar si rekel. Ne? Ja, jaz bi si želel... Če bi videl način, da bi samo to učil moje študente, kako se soočiti z negotovostjo, kako reševati probleme, kako pogledati tudi nasproten pogled, probati se postaviti v čevlje nekoga, s katerim se globoko ne strinjaš. Tako da to, delamo na tem, imamo en ogromen predmet, ki ga eni študenti sovražijo, zato ker rečemo, zdaj bomo pa gledali stvari, ki jih naštekamo v kognitivni znanosti, pa probite to... In pa oni gledajo literaturo, kje se zdaj odgovor najde za to. Eni pa imajo zelo radi. Tako smo naučeni, ne? Da ja, sej, jaz razumem to. Jaz razumem, da prvi študent pride po znanje, ne pa po probleme na faks. Ne, pa tudi za moje kolege, ti moraš nečem pa moraš graditi, če hočeš raziskovati. Ne moraš se skozi po osnovah spraševati. Jaz se, no, mi imamo take vrste... raziskovanje, da se skozi stalni začetniki smo. Ne? Ja, tako, kar si rekel, od ponedeljka do srede, ja. To se mi zdi ful dober koncept. Ne? Ja. Zavedaš se, ok, zdaj bom s predpostavkami delal, na koncu glave imaš, zavedam se, da delam s predpostavkami. Ja, bravo. Ja. Tako, ne? Točno tako, ja. Greva na zavest, ne? Ja. Greva čist na osnovo. Yes. Kaj je zavest? Ja, a lahko tle eno zgodbico povem. Kar kol lahko. Ja, ker se mi zdi, da navadno vprašanje tako, kaj je resničnost, kaj je zavest. Ne? In potem začnemo nekje na nekem zelo visokem nivoju razpravljati, ne da bi se zavedali, da mogoče ene osnove nismo še čist dobro raziskali. Ne? Recimo Descartes pred par sto leti, ne, se je lotil tega tako in od takrat naprej imamo ta sistematični dvom na voljo in zdaj jaz... probam napisati eno knjigo, kjer bom zdaj prvo poglavje, ne, začetek enega poglavja povedal, ne, eno zgodbico, ki se je resnično zgodila. Enkrat nekega dne sem, tako pomladnega lepega dne sem z enim mojim prijateljem Matejem sva pila čaj v čajnici v Stari Ljubljani in on mi je razlagal nekaj o budizmu, kako je v bistvu vse to materialno iluzija in jaz sem mu rekel, sam to, kako iluzija, poglej, lej, tole je trdno, to ne more biti iluzija. Pa je rekel, ja, pa mi je še bolj razlagal in ena gospa tam je že bila malo nervozna, čez njegovo ramo videl, ko sem jaz trkal po mizi in mu kazal, da to je pa ne more biti iluzija, da to je pa resničen svet. In tako naprej. In dva potem, filozofa v Stari Ljubljani. Dva kognitivna, ja, tako, klasika. Klasična scena. Ja. In v tistem, ko mu jaz še moj zadnji argument hočem povedati, da to pa res ne more biti iluzija, če lahko jaz primem, pa ta poer popijem, zaslišim budilko in se zbudim. In naslednjo sekundo sem v svoji postli na krasu, hladno je zunaj, pokrit sem z debelo odejo. Wow. In se zbudim. In kaj je ostalo? Vprašanje moje je, kaj je med tema dvema svetovoma ostalo? Kaj je edina stvar, ki je, dobro, tudi jaz je ostal v tem primeru, lahko tudi ne bi, ampak edina stvar, ki se je potegnila med tema dvema, med sekundo prej, ko sem še z Matejem sedel v čajnici in sekundo pozneje, ko sem bil v postli na krasu, budil, telefon je zraven mene, na desni od mene budil, bilo je mrzlo in tako. Edina stvar, ki je ostala, je moja globoka prepričanje, da to, kar zdaj doživljam, je res. To je tisto, kar je bilo primarno. Torej, na eni strani sem bil popolnoma prepričan, da je res, da sediva z Matejem tam. Sekundo kasneje sem bil popolnoma prepričan, da je res, da sem v spalnici pokrit z odejo. Torej, če tako pregledaš našo zavest, vidiš, da je edina stvar, ki je res konstanta, ne glede na to, v kakem svetu se nahajamo, je prepričanje, da to, kjer se zdaj nahajamo, je res. Če se pogovarjaš, ali pa če si kdaj vzel meskalin, ali pa gobice, ali pa kaj, ali pa LSD, ba je LSD, jaz ne poznam, potem veš, da je takrat, imaš poročila vsaj ljudi, če ti nisi imel tega občutka, ti si še bolj res. Ne? Vidiš, jaz sem plaval po neverjetnih mavričnih področjih in tako, a to je res.
to je zdaj res, zdaj jaz štekam, kaj je res. Uno ni bilo res, to je zdaj res. Ne? Mm. To je neka stvar. In temu pravimo v fenomenologiji, torej temu področju, s katerim se rečemo naravna naravnanost. Naravna naravnanost je res spremljevalec naše zavesti posod. Iz naravne naravnosti ne moramo, ali pa zelo težko je dati oklepaje. Mi vedno verjamemo, da svet, ki ga trenutno konstruiramo, je resničen. Ja. Jaz verjamem, da mi da zdaj sediva za rjavo mizo in da sva na tvojem podcastu. To jaz absolutno ne morem dvomiti v to. Ja, jaz mogoče lahko podelim eno izkušnjo, ja. Ko si glih načel temu psihedelikih. Ne? Pet mejo DMT, to je ta stvar, ki se na tej krastači puščavski izloča. In jaz sem imel točno to izkušnjo. Ne? Ko sem jaz pršel, 15 minut traja, ne? Ko sem jaz pršel ven, sem zelo, nič ni bilo drugače, ampak zelo dvomil sem, kako lahko jaz vem, da sem pršel nazaj v to realnost kot prej. Ne? Se pravi, lahko bi jaz, zbudil sem se iz tega tripa, če lahko tako rečem, lahko bi pršel nazaj domov, bi se poročil, bi imel otroke, potem bi bil na smrtni postelji, in potem bi na smrtni postelji umrl in bi se zbudil iz tega tripa. Ne? To mi je bilo popolnoma tako, na neki taki logični ravni, ne moram vedeti, da se ne bo to zgodilo. Ne? In tako da te spojine ali pa te molekule so zelo uporabne za rahlanje tega konstrukta našega. Ne? Ja, so, absolutno, in zato jaz sem nekaj časa študiral s šamani in oni so jih dajali sam nam, ki smo bili najbolj butasti. Ne? Če si bil dosti odprt, ne, so zelo odsvetovali to, ampak če smo bili pa zelo zaprti, pa si dobil kake gobice. In to je res, ampak kar so oni zelo poudarjali, ne, je, da če pa ti verjameš, ti smo, kar si tam doživel kot ultimativ, pa nisi nič zrhlal. Yeah. Pa si se spet zahaklil za eno drugo stvar. Ne. Yeah. A lahko, kar so pač ti moji učitelji rekli, in to se meni zdi vedno bolj, po 30 let ali pa 20 let zatem, ko so mi to rekli, se mi zdi, še počasi razumem, kaj so misli. Ideja tega, da greš tja, ni v tem, da zdaj vidiš, kaj je res tam, ampak da vidiš, da obstaja ful različnih svetov, ki so vsi res in da med njimi zbežiš ven. To je bila njihova šola. Ne? To je zelo težko. Jaz ne vem, če znam to udejaniti, ne? Ali pa utelesiti, ampak zdi se mi pa tako do seksi koncept. Ne? To je zelo težko. Jaz poznam, recimo, zdaj bolj meditiram, zdaj ne jemljem psihedeliko, ko sem star in betežen, ampak isto, ne? Ko prideš v eno stanje ali pa v eno pozicijo enega zlitja, je počutek, da to mora biti bolj resnično, kot pa tist tam, ki si bil prej. Ne? In recimo naša velika naloga, ko to raziskujemo, je, da se od tega odvežemo. Ne? Da pač poročam to kot o enem dogodku, ne pa kot o nekem signalu za to, kaj pa je res. Tako da, ja. Jaz se meditacija je zelo taka kočljiva stvar, ne? Ker v bistvu rečeš, grem meditirati. V bistvu se pa obratna stvar dogaja. Ti greš ne delati vse ostalo. Ne? Se pravi, je obratno od akcije. Ne? In v bistvu je kontra, ne moramo dojeti tega. Ne? To je res, ampak mi študiramo veliko, pišemo članke o tem, kaj ljudje res počnejo, ko meditirajo, ne? Kaj doživljajo. In ogromna večina nas, vseh, še posebej tisti, ki imamo že nekaj izkušenj v meditaciji, iščemo nekaj v meditaciji. Ne? Gremo proti enemu stanju. Ne? Torej spet nekaj delamo. Ne? Probamo najti eno stanje, ki smo ga mogoče doživeli ali pa ki čutimo, da guru ga obljublja in gremo proti temu stanju. Ne? In pa spet gledamo vse, kar ni to stanje, kot slabo, tisto, kar je. Ne? Zelo težko, ampak včasih pa nam to uspe. Ne? Ja. Da ne iščemo več unga stanja, da ne jemljamo tega, kar je zdaj kot slabo, samo da pustimo, da je. In takrat se pa zgodi. Torej, to je ta redek preskok. Ja, zelo podobna stvar je pri psihedelikih, ne? Ker to čist z egom delaš. Ne? Delaš z neko željo po izkušnji, željo po znanju, željo po, ne vem, užitkih, kar kol, ampak ko prideš tja, je vse to smešno. Ne? Ja, ja. In to je perspektiva se zamenja. Ne? Tukaj imate mogoče neke podobnosti. Ne? Se strinjam. Psihodelik je dobra stvar, psihodelik je v tem, da so kladivo. Ne? Ja. Da tudi, če se še toliko zapleta, zato so da jih dejali nam, ki smo bili zahodni butelni, kolikor se še zapletaš v svoje miselne vozle in to, ali pa pričakovanja,
s kladivom ti to vsaj za par minut večinoma razbije, ne, psihedelik. Tako da to je lepota psihedelika. Ja. Pa si napram meditaciji, ne, bi mogoče jaz rekel, da je mogoče sigurna stvar, ne? Ja. Ker meditacija je lahko 20 let meditiraš v jami, lahko da se ne nič ne bo zgodilo. Ja, ne? Absolutno. 300 mikrogramov LSD-a, zagotovo se bo nekaj, ne? Nekaj se bo, ne? Po treh urah. Ne? Ja, in to je mogoče tudi ta razlika. Ja, neka vrata se odprejo. Ja. Kaj pa, če se zdaj na ta materializem, se v bistvu vse to je povezan, kar se pogovarjava, ne? Kakšen je tvoj pogled na ta nazor ali pa ta pogled na življenje, ne? Se pravi, vse je materialno, vse je sestavljeno, vse se da zračunati, recimo. Ne? Ja, no, gremo najprej na materialno. Ne? Sej, temu je bila namenjena tista zgodbica z Matejčkom pa z čajem. Ne? Torej, kar sva ugotovila je, da konstanta je bil moj občutek, da to, kar doživljam, je res. Ali pa svet, ki ga jaz iz mojega doživljanja uganem, da je res. Ampak, če pa to še naprej razmišljaš o tem, ne? Torej, to je občutek. Torej, vse, kar je res, kar pa res ne moramo dvomiti, je, da smo zavestni vaš čas. Torej, zavest je tisto, kar je. Zdaj, smo, to mogoče ni najbolj povedano, zato ker mogoče do tega prideva, je jaz, v smo je nek jaz, ali pa sem nek jaz, to ni nujno. Jaz ne rečem, da konstanten je, ne? Jaz lahko tudi zgine. Ampak neka zavest, nek občutek, da je tako, da neki je. Nekaj. Torej, občutek, da neki je. Torej, ne, da neki je, ampak občutek, da neki je. V angliščini reče what it's like, ne, kako je bit, nek odgovor na vprašanje, kako je bit jaz, recimo zdaj, pa vedno obstaja. To je edina konstanta. Torej, če hočeš biti popolnoma empirično, radikalno strok, potem moraš reči, epistemološko je zavest primarna. To pomeni spoznavno. To nič ne pomeni v nekem ontološkem, v tem. Jaz ne vem o tem nič, a je svet tam zuni ali ne. Ta trditev ni o tem, jaz s tem ne zanikaš nekega resnega sveta, realnega sveta. Ampak spoznavno pa se ne moreš nikoli izogniti temu, da je neko spoznavanje, torej neka zavest oziroma doživljanje. To je skoz prisotno. To, brez tega ni nič. Ko nehaš doživljati, je konc. Ne? Zdaj, lahko špekuliraš, ampak to je metafizika. Ko jaz neham doživljati svet, točno tako, kot je zdaj, še naprej obstaja, že mogoče, ampak to je že špekulacija. Zato, to je ista špekulacija, kot jaz rečem, da tole zdaj niso sanje. To, kar zdaj mi počneva, je res. Tisto, kar sem pa 2 ure nazaj imel, so bile pa sanje. To je špekulacija, ki zveni zelo resno in to, ko rečem špekulacija, nočem biti nesramen do tega. Ne? Verjetnost ni 100%. Ja, verjetnost ni, bravo, verjetnost ni 100%. Tako. Točno to. 99. Ja, recimo. Verjetnost, da pa zdaj je zavest, je pa 100%. Tako. Tukaj pa ni nobenega dvoma. Denet je dolg časa govoril, zdaj mislim, da je nehal, da zavest je iluzija. Ne? Ampak s tem je neki, to, on je prevzel predpostavko, da je materialno najprej. Ne? Torej, je iz enega drugega stališča to govoril. Ne? Iz stališča, če pa hočeš biti čist empirično, čist podatkovno, najbolj strok, kar se da, pa rečeš, aha, vedno je doživljanje. Vedno je neko doživljanje, mogoče tudi ni, da jaz doživljam, tudi to lahko zgine, ampak je pa doživljanje. Torej, epistemološko gledano je zavest absolutno primarna. To ne pomeni ontološko, torej to ne pomeni to, da ni sveta, ampak da jaz ne morem tega zagotovo zvedeti, da ni sveta. In na tej podlagi mi raziskujemo doživljanje. Torej ne kot nek prdec, ki je nastal iz možganov, kar ne pravimo, da ni tako nastal, ampak kot tisto, o čem res ne moramo dvomiti. Tok moraš dati enih pojasnil, ko govoriš to, ne? Tega noben ne pravim, razume. Da ne tako. Ja, ja, zato, ker potem, ker to je, to seveda si nisem jaz zmislil tej pozicije, to je fenomenologija, poznajo že 100 let, ne? In Husserl, šef, glavni osnovatelj fenomenologije, je pol svojega življenja porabo za to, da je dokazoval, da on ni idealist. Torej, da on ni nekdo, ki zanika objektivni svet. Ampak, da je nekdo, ki preprosto pogleda, kaj je tist, kar je primarno. Kar imamo skos na voljo. Ja. Skepticizem lahko temu rečemo z izjemo ene stvari, to, da sem jaz zavesten. Niti jaz, da zavest je. Ja.
V to ne moramo dvomiti. Jaz še nisem našel nobenega argumenta, ki bi rekel, zdaj pa jaz lahko dvomim v to, da sem zavesten. Zato, ker če jaz rečem, jaz pa dvomim, da sem zdaj zavesten, dvom, jaz znam ena vrsta zavesti. Ja, obstaja ljudje in če bi gledal mojih zadnje 3-4 epizode, smo se večinoma o tem pogovarjali. Jaz imam tako pozicijo kot ti in ne razumem, kako bi lahko nekdo dvomil v njo, ne? Ampak obstajajo. Ne? Zdaj hočem ponoviti njihov argument, ampak se zdaj ne spomnim. Probi, ki me zelo zanima. Jaz sem 1000 argumentov že slišal. Se pravi, zgodba je sicer taka. Jaz sem ta podcast začel pred enim letom in nek gospod George je pričel komentirati moje videe. Je tako zelo intelektual, zelo v redu oseba, sva se spoznala. Ampak je zelo sva na nasprotni strani. Ne? In velik mojih poslušalcev me je prosil, naj njega povabim, da naj končno se midva srečava. Ne? In glavna debata je bila to. Ne? Se pravi, jaz sem hotel povedati, da je edino, kar zares vem, jaz, je, da zavest je. Ne? Niti ne vem, da je kdo drug zavesten. Yeah. Tudi to je predpostavka. Ne? In on je dvomil v to, se pravi, lahko Njegov argument je bil, lahko bo znanost enkrat dokazala, da on nikoli ni bil zavesten. In ko sem ga probil stisniti, kaj misel, ne, mi ni uspelo. No. Ni mi uspelo v bistvu zares razumeti, kaj misli s tem. Ja, jaz še enkrat ne vem. Ne, moramo biti zelo skromni do vsega, kar govorimo. Verjetno. Aha, prosti, ja. Verjetno različno mislimo, ko rečemo zavest. Ja, se strinjam. Jaz mislim, da če sam gledaš, kaj je skozi prisotno, vedno je zavest. Tudi to, ko rečeš drugi, a so drugi zavesti, to si že svet noter prinesel. Ne? Si že začel verjeti en modelu svoje zavesti, da to je pa res, torej, da drugi obstaja. Kar je vse zelo legitimno in jaz to skozi verjamem, da ti obstajaš, absolutno ne skrbi. Jaz imam 100% zaupanje, 99% zaupanje, da ti obstajaš, ampak in drugačne moramo živeti. Ampak, če pa hočemo biti res temeljni, pa si ne moramo predstavljati, kako bi lahko zanikal, da smo zavestni. In gospodu Georgesu bi sam to povedal, da znanost ni česar ne zna dokazati. Znanost še nikoli v zgodovini ni česar dokazala. To je predavam na veliko študentom. Tudi mislim, da znanstveniki zdaj več ne govorijo, tako včasih, v zlatih časih znanosti, v 50-ih recimo, si imel zobne paste, reklame za zobne paste, kjer so rekli, dokazano bolje beli zobe recimo. Znanost je česa ne dokaže. Znanost temelji na falsifikabilnosti. Torej, znanstvena trditev ali pa teorija je taka, ki že sama teorija pokaže, kako bi jo lahko vrgli. To je osnovna ideja znanstvenega dela. Torej, vsaka dobra znanstvena teorija mora imeti nekje pokazano, kako bi jo lahko vrgli. Če je teorija taka, da tega ne kaže, da je absolutna, potem ni znanstvena. Znanstveno delo temelji na tem, da mi pričakujemo, da so naši kolegi polni enih omejitev in mi probamo te omejitve najti. Ne? Tako objavljanje znanstveno deluje, da jaz neki pošlem v revijo in potem se trije recenzenti probajo najti moje napake. In to je lepota znanstvenega dela, da ima samo korekcijski mehanizem. Torej, ničesar ni dokazala znanost, niti gravitacije, niti, ne vem, kaj so tiste najbolj osnovne teorije. To so samo pač neke pojasnitve, ki najboljš podatke, ki jih imamo na voljo, rečemo pojasnjujejo, ali pa povezujejo. Torej, nemogoče je pričakovati, da bo dokazala znanost, da ni zavesti. Ne? Tudi ne moramo si predstavljati, kako bi to zgledali. Ne? Ker da, če reče nekdo, jaz imam pa, zdaj mi je pa nekdo to res dokazal, to pomeni, da nekdo mora biti zavesten, da je to rekel. Ja, res je. Ja. Jaz sem probal razdeliti nivoje znanosti. Ne? Ne vem, če poznaš Douglas Hardinga. Ne. Having No Head je naslov knjige, ti jo full priporočam, on ima te nivoje znanosti, recimo znanost 1, znanost 2, znanost 3. In znanost 1 je znanost prve osebe. Ne? In to je, jaz sem zavesten, pade v to, ne? Oziroma zavest je. Ne? Znanost druge osebe je eksperimente, ki jih jaz neposredno naredim, se pravi, že obstajajo neke predpostavke. Se pravi, da to, kar jaz vidim, zares vidim prav. Ne? Znanost 3 je pa, jaz preberem nek znanstveni papir, jaz nisem delal
eksperimenta, sprav nove predpostavke imaš, ja. Jaz lahko zaupam tem ja. Znanstvenikom. Mm. Ne? In men tukaj zelo lepo paše tudi to, kar si rekel, od ponedeljka do srede, znanost ja. Dve delam. Ja. Ko meditiram, delam znanost ena. Mm. Ne? In to se mi ne zdi kontroverzno. Ne? Mm. Mislim, absolutno ne. Jaz mislim, ja. Da pač vedno, znanost je vedno znanost ena. Ne? Mm. Ti vedno neko svoje doživljanje moraš uporabiti, da delaš znanost. Ne? Tudi najbolj resen fizik v CERN-u mora prebrati nekaj iz unega ekrana in potem nek input dati računalniku ali pa pospeševalniku in tako naprej. Vedno mora neko doživljanje biti zraven. Ne? Mm. Tako da če si predstavljaš, da bi, jaz sem recimo diplomo delal, jaz sem tudi, med drugim tudi fiziko študiral in diplomo na fiziki sem delal iz nekega avtomatskega napovedovanja, iz nevronskih mrež, uporabe nevronskih mrež v fiziki, kjer smo probali narediti, da bi lahko računalniška nevronska mreža sama naravne zakone ugotovila. Ne? In seveda to ima veliko uporabo, to, ne hočem reči, da je to kaj zla narobe s tem, ampak to ni to, kar mi mislimo pod znanost. Ne? Chomsky je, potem sem 20 let zatem, ko sem to končal, to raziskavo, sem bral Chomsky, ki pravi, in zdaj se dotikam sodobne umetne inteligence, ne? Ker dela isto, da je to, kar smo mi delali, je tako, kot da bi probil jaz čebele, en roj čebel, raziskovati na tak način, da bi imel milijon kamer, kar delajo, ne? Velik kamer in potem bi vse poti čebel bi posnel, in potem bi dal to en big data mehanizem in potem bi znal jaz zelo dobro verjetnostjo iz tega napovedati naslednje poti čebel. Ampak kar znamo zdaj narediti. Ampak s tem še jaz nisem ničesar zvedel o čebelah. Jaz sicer znam zdaj uporabljati te čebele, znam napovedati, kam bo ta naletela, kaj bo, kak salto bo una naredila, koliko meda bo ta prinesla, ampak jaz iz vidika nekega človeškega znanja nisem kaj dosti zvedel o čebelah. Zvedel bom takrat, ko bom imel nek preprost ali pa relativno preprost model, ki bo meni pojasnil to, kaj delajo te čebele. Bom rekel, aha, ta je pa matica, ta pa je delavka in tako naprej. In bom lahko to uporabil tudi za naslednji panj. Ne? In tega nobena umetna inteligenca ne zna narediti. Ne? Zna preračunati ogromne količine podatkov, zna potem napovedovati iz tega, ampak napovedovati zna samo tisto, kar je bilo noter dano. Ne, ne pa videti nekega splošnega. Rabiš nekega znanstvenika za to, ali pa za enkrat, to ne rečem, da je zavedno tako. Tako da, tako se mi zdi okrog tega, kaj je znanost dela. Ja, kaj pa je to, kar si glih te zgodbo o sanjah povedal, ne? Nick Bostrom in njegova argument o simulaciji. Ja. A živimo po tvojem mnenju, ko poznaš ta argument, lahko ga ponovil, ampak a živimo po tvojem mnenju v računalniški simulaciji? Absolutno ne. Absolutno ne. To je, mislim, 100%. Še ne, 99,5. Vse razen tega, da se skozi zavedamo, je za mene pač nek, absolutno ne bom na glavo se vrgu, če bi nekdo dokaže, da se motim. Tako da, ampak jaz po vseh mojem poznavanju, kaj so to simulacije, kaj to zavest, se mi zdi to tako butast argument. In sploh, mislim, jaz zelo podpiram delo ljudi, kot so Nick Bostrom pa podobni, ne? Neki futuristi, ki probajo delati. Ampak mi vemo v psihologiji, ne vem, če poznaš Phil Tetlock. Ne. Priporočam knjigo, mislim, da je Super Forecasters je naslov. On že 40 let dela eksperiment, koliko so ljudje dobri, in to ne misli ljudi na cesti, ne? Cijini, tisti analitiki, top znanstveniki, psihologi in tako naprej, računalničari, torej najbolj pametni ljudje, kar jih lahko najde. Ne? Koliko so dobri v napovedovanju? In se izkaže, bolj močen model, ko imaš, slabši si. Tako da ekstremno slabi smo v napovedovanju, ne? Torej že zaradi tega jaz mislim, da je lepo, da ljudje se igrajo s teorijami, ampak eni imajo mogoče preveč dosega, kot jaz mislim, da recimo Nick Bostrom, ker ta teorija nima ne repa, ne glave, ne? Prvi problem te teorije je čist preprosto to, da simulacija, po definiciji simulacija je bolj preprosta oblika tistega, kar naj bi simuliral. Če je simulacija one to one,
Torej, da boš vsak elektron in atom simuliral, to ni simulacija. Ne? Uh-huh. Mislim, zato, ker bi rabil pol, če hočeš simulirati vesolje, no? Če simuliraš ta kozarc, ok, ampak če hočeš vesolje simulirati, bi rabil tok neskončno večjo mašino, kot je vesolje, da bi to simuliral. Ok, ampak ne vemo, kakšna je realnost iza simulacije, če je to simulacija. Ja, lahko je večja... Ja, večja kompleksnost od te naše. Vse, večja, ja. Več ja. Računske moči, niti ja. Ne rabijo biti računalniki, lahko je nekaj drugih. Lahko je fizična simulacija. Tako. Ampak navadno je simulacija preprosta oblika nečesa. Torej to bi pomenilo, če je to res, da simulacija, v kateri zdaj kao mi živimo, ni simulacija tega, kar mi smo, ampak nečesa manj kompleksnega. Oziroma, pardon, nečesa bolj kompleksnega. Tako, ja. Torej, mi smo simulacija za nekaj veliko bolj kompleksnega. Ja. Čez, kaj bi to bilo? Ja, sej to ni pomembno, kaj bi to bilo. Ne? Ja. Sam kot... Torej, slabo delo opravljamo kot simulacija nečesa. Aha, ja, jaz si tako predstavljam, recimo. Ne? Mi delamo zdaj igrce za zabavo. Ja. Ne? In v tej igrci, ja, recimo... Iz tega je šlo ta skeza. Ja. Ja. In to je... To ni nova ideja, se pravi, Nika Bostroma. To so mistiki iz Indije govorili že velik čas, ampak ko smo prišli do tega, da znamo simulirati svetove, je logična nasleden skok, ne? Simulirali bomo takšne svetove, da bojo neprepoznavni med realnostjo pa nerealnostjo. Ne? Se pravi, Call of Duty bo šel noter v virtualno resničnost in zbrisu si bo spomin, ker je tako bolj zabavno, a ne? In boš odigral tisto vojno, ne? Yeah. Z vsemi challenge-i. Ne? Yeah, yeah, yeah. In če jaz preslikam na to, ne, yeah. Zakaj to ni smiselno? Ja, yeah, ok, no, dobro, jaz, to sem samo hotel by the way omeniti, da je vprašanje simulacija, kjer ga vraga, pa naj bi to bilo, ampak to ni moj glavni argument. Ne? Moj glavni argument je ena zmeda, ki je nastala pred takrat, ko se je začela umetna inteligenca. Ko se je začela umetna inteligenca, je bila neka predpostavka, ki meni še ni čist jasno, odkot je bila, nekak takrat, pač že vidiš, umetna inteligenca, ne umetna zavest, ne umetno življenje, umetna inteligenca. V tistih časih, to je v 50-ih recimo, ne, se je zdelo, da inteligenca je tist, kar vse to pobere. Da je nekak in da ko bo računalnik dovolj inteligenten, nekak bo čudežno tudi zavesten in živ potem. Ali pa mogoče živ ne rabi biti, to ni bilo čist jasno. In potem ti gledaš, koliko so računalniki napredovali, ne vemo, da eksponentno napreduje, hitrost, vse, računska moč, vse, zavest je pa nula ves čas. Ne? Zakaj? Pa nula bo ves čas. In nula bo ves čas. Ali pa je že enka zdaj, ne? Ne veva mi dva. Exactly. No in tukaj, to je zdaj najbolj pomembna stvar okrog tega, s čim se mi ukvarjamo. Ne? Zakaj ne veva tega? Zakaj ne veva, koliko je računalnik zavesten? Zdaj, mi zdaj malo, zakaj v računalniku razmišljamo, da je zavesten v tem kozarcu, pa ne? Zato, ker se vede podobno. Uh-huh. Ne? In edino po vedenju lahko mi ugibamo, da je nekdo zavesten. Ne? Ja, zanimivo. Če se odziva, pa miga, pa mi rečem, mogoče zavesten, če ima kožušček, je še bolj zavesten, če ima luškene očke, pa je pa zelo, zelo zavesten, verjetno. Ne? Če bi računalniku, vse Japonci to že delajo, dali luškene očke, pa bi, to je pa gotovo zavesten. Torej, potem, po takih butastih kriterijih, mi, zakaj? Zato, ker v svetu, kot ga mi živimo, ni zavesti. Mm-hmm. Zakaj ni zavesti? Zato, ker temu sem prej rekel, zato, ker mi živimo v predpričanju, da ta svet, kot je, je vse, kar je. In kaj to pomeni? Mi odrežemo zavest. Torej, mi v vsakodnevnem življenju, še posebej pa v naravoslovni znanosti, moramo pozabiti, da je vse se kopa v moji zavesti. Zavest je povsod. It's hiding on a plain sight. Ampak to je Galileo pred 500 leti odrezal ven iz znanosti. In on je to zelo zavestno naredil. Ne? On je razdelil svet na primarne pa sekundarne kvalitete. Primarne je rekel tisto, k čemer se lahko strinjamo. Torej, širina tega kozarca, oddaljenost, hitrost in tako naprej. Sekundarne je pa moj občutek, ali je ta kozarc lep ali ne, in, torej doživljanje. Ne? To so sekundarne. In on je zavestno rekel, če se bomo v znanosti ukvarjali s sekundarnimi kvalitetami, torej z doživljanjem, da bomo nikamor prišli. Torej, dejmo to vem vreč, pa se ukvarjamo sam s primarnimi, kar je čudovito bilo. Jaz sem fizik delno in ful pozdravljam to genialno idejo Galileja in Locka in ostalih. Ampak ta ideja je doživljanje zavest vam vrgla iz tega sveta, ki ga mi opazujemo. V tem svetu ni zavesti. Zakaj ni? Ker smo pozabili, da jaz vidim ta kozarc.
da jaz sem zmeril neki, torej doživljanje je skozi prisotno, ampak mi smo se odločili, da bomo se delali, kot da ni, kot da kar stvari so same tam zunaj. Ne? In to je super laufal do začetka 20. stoletja, ko smo hoteli pa začeti to doživljanje raziskovati na isti način ne? In ga seveda nikjer ne najdemo. In to je težek problem zavesti. Ja, ja, ja. Mi ga nikjer ne najdemo doživljanje in ga tudi nikoli ne bomo, ker smo ga v začetku znanosti izločili. Ti lahko ugibaš v doživljanju povedenju, kot sem prej rekel, zdaj kmal bomo začeli ugibati po doživljanju iz nekih možganskih verov, bomo rekli, če je, ne vem kaj, klaustrum, to je en del možganov, če je aktiven, mogoče takrat je človek zavesten, če ni aktiven, je verjetno nezavesten in tako naprej, imamo neke indice v možganih, ki so povezani, ampak spet to smo vse izvedli samo tako, da nam je nekdo povedal, kaj je doživljal. Ne? Torej, edini način, da res zvemo o doživljanju, je, da sebe pogledamo, ali pa da nam nekdo poroča. Ne? Ampak tudi, ko nam poroča, kmal bo Google imel takega robota, ki bo rekel, jaz taj doživljam, da si ti čudovit človek in ti boš rekel, ah, pa si pa zihar zavesten. Ne? Ampak mi vemo, kako je ta robot nastal. Ta robot ni nič drugega naredil, kot pa vzel 2 milijona stavkov, ki so jih ljudje zastojn dali Google in iz njih naredil neko stvar, ki je on ugotovil, da je najbližje enemu govoru. Tukaj ni nobene zavesti v zadnji, nobenega indica zavesti, to bi isto stvar, to bi lahko naredili tudi z nekimi vodnimi pumpami, mislim, da je bilo zelo zapleteno, ali pa z ne vem čim, ali pa pač gotovo poznaš tist miselno eksperiment kitajske sobe. Nekaj mi je znano. Ja, kitajska soba je eksperiment, ki pravi takole. Recimo, da imamo človeka, ki sploh ne zna kitajsko. Ne? Ampak si mu daš timu natančna navodila, kaj mora narediti, če to pismenko vidi. Vzeti ne vem kaj in napisati to. Torej, on nima pojma, kaj se tam dogaja, ampak tim v enem okencu dobi noter nek kitajski tekst, pa ima knjigo s natančnimi navodili, kaj mora narediti ob kateri pismenki ali pa ob kateri kombinaciji pismenk in to napisati in v drugo okence vendati. In na drugi strani bi rekel, ta čudovit prevod kitajski. Ja, ja, ja. Kljub temu, da on nima pojma v kitajščini. To je v bistvu, to lahko razširimo to metaforo na zavest. Ne? Ti imaš lahko stroj, ki natančno imitira zavest. In to bomo imeli zelo kmalo. Ne? Ti včasih ne veš, kdaj te Google poklical tam v Kaliforniji, če živiš recimo, kdaj pa te je res, ne vem, en uradnik poklical. Ampak to ni noben znak zavesti v resnici. To je sam, vemo, da je tisti, ki se spoznajo na deep networks, vejo približno, kako je to se zgodilo, kje so ti podatki nastali. Vemo, da bi to bilo lahko realizirano na zelo različne načine. Ne? In na tej ideji, da nekako, ko ti imaš dovolj veliko kompleksnost računalnika, te ideje iz 50-ih let temelji ta ideja, neka Bostroma. Ne? Zato, ker ti, ko si rekel tiste igrce pa to, ne? Ja. Pozablaš, da rabiš enega človeka, ki reče, to je pa zdaj ful popoln in immersive svet. Mhm. Sama igrca, ti software, če ti leži tam na enem CD-ju ali pa ključku, aha, in kaj jaz malo drugače razumem njegov, pa to je ful dobro zdaj, da se v bistvu pogovoriva o tem. Jaz ne pravim, ali pa mislim, da nik ne pravi, da je zavest simulirana, pa da ne obstaja. Uh-huh. Ampak da zavest je tudi v tistem realnosti nič, bova rekla temu, realnost nič, potem ima pa simulacija ena, simulacija dve, simulacija znotraj simulacije. In tukaj obstaja zavest v kakršnikoli obliki. Yeah. Lahko je ena zavest. Okay. Lahko je to Bog. Dobro. Lahko je to karkoli. Okay. Ni tako pomembno. Ko se stvar simulira, smo mi lahko particije tega, ali pa sem samo jaz. Ne? In je v bistvu to simulacija, ki ni multiplayer. Ne? Mm. In v bistvu, da je večja verjetnost, da smo, ker je simulacija znotraj simulacije, večja verjetnost, da bomo padli po naključju v eno izmed simulacij, kot da smo padli v realnost nič. Veliko ljudi verjame, da je to realnost nič. Ampak kaj je ta simulacija ena, to neskončno? Ja. A imajo zavest noter? Sveda. Recimo, greva čist tako razmisliti. Čez 50 let bomo imeli tako igrco, da midva ne bova vedela, da smo v igrci. Ja. Se pravi, bova šla v Luna Park, kjer bojo te ful drage naprave in bova rekla in prodajal nam bojo to. Dej 5 evrov, eno sekundo boš v tej napravi, ki ti bomo priklopali na možgane, zdel se ti bo 80 let
In ko boš noter v igrci, ne boš vedel, da je to igrca. Ne? In ti rečeš, plačaš, greš noter, odživiš življenje, se zbudiš in se spomniš, okay. Oh shit, aha. To je bila vse simulacija. Ne? Ja, tako kot moje sanje z Matejem. Tako kot svoje sanje, ja. In njegov argument je, da je veliko milijonkrat večja možnost, da smo eni izmed simulacij, kot da smo v realnosti. Pa, mogoče jaz ne razumem dobro argumenta, se strinjam. Ja, se on ima simulacijo, teorija o simulaciji, pa argument o simulaciji. Ne? In ti, če hočeš to, kar sem zdaj povedal, sprejeti, moraš ene predpostavke narediti. Ja. Prva predpostavka je, da se mi ne bomo uničili do takrat, ko bomo naredili to simulacijo. To je ena predpostavka. Druga predpostavka je, da ne bomo imeli več in da bomo imeli interes narediti tako simulacijo. Ne? In tretja možnost pa je, da bomo, ne bomo se uničili in naredili bomo to simulacijo. Če sprejmeš trojko, potem je skor sigurno to simulacija, zdaj. Ja. Ne vemo pa, kakšna je verjetnost za prvi dve. Jaz sem razumel, če je to, če, potem je to zanimivo. Lahko bliže daš mikrofon. Ne, lahko si ga preneseš. Jaz sem razumel to njegovo idejo, vse to, kar si ti rekel, poznam in se strinjam, ampak lahko bi, da res nisem dobro razumel. In I stand corrected, če je tako, kot si ti rekel. Jaz sem razumel, da on pričakuje, da so simulacije toliko dobre, da na eni nivoju kompleksnosti izpuhnejo ven tudi zavest. Kar je tisto, kar umetna inteligenca pričakuje. Ne? Umetna inteligenca pričakuje, da se bo na enem nivoju, to je tisto singularnost pa to, ne? Da na nekem nivoju bo računalnik tako, ne vem kaj, včasih so rekli kompleksnost, zdaj že vemo, da je verjetno kompleksnost ni tisto odgovor, bo tako x, da bo se kar čudežno zgodila neka zavest. Ne vemo, kje, ampak to je mali problem iz vidika umetne inteligence, oni zdaj morajo algoritme rihtati. Ne? Tako da, če je to predpostavka v Bostrovem hipotezi, potem se mi zdi butasta. Če pa je to, enako. Kar si ti rekel, da je nekdo, ki je, zdaj zavest je že vnaprej dana, potem pa ni butasta, potem pa se strinjam, jaz sicer osebno se bi mi zdelo, da, in potem je pa zelo smiseln, ta, mislim, zelo nesmiseln argument in potem pa nimam jaz nobenega mnenja o tem razen to, mogoče ta druga predpostavka, ki vem, da jo ima, ki si jo ti omenil, torej, da bi se ljudem ljubilo to delati, ne, je, kar se mene tiče, zelo 80s ali pa 50s. Aha. Ne. Mi smo zdaj neki nasledniki časa, delno še živimo v času, ko se je zdelo, da je tehnologija tist nek Ko se ni dvomilo v to, da tehnologija bo izboljšala, da napredek tehnologije je vse, kar moramo narediti. Zdaj počasi že vemo, da mislim, en del sveta že šteka, da to mogoče ni tako. Ne? Kašen del je to? Ja, in to so bila čudovita leta, by the way. Jaz nočem tega skepticizmom. Jaz sem velik fan, jaz programiram in uživam v novih računalnikih in gadgetih in tako naprej, ampak kljub temu mi je jasno, da tehnologija je imela nek razvoj od, recimo, 100 let, od 1860, 130 let in da zdaj večina nove tehnologije je popolnoma nekoristne. Ne? Popolnoma nekoristne. Tisto, ko je prišel Steve Jobs, pa ne vem, kdo zdaj pride, Cook, a kdo pa reče, we will revolutionize the whatever, to, ne, kar je bilo revolucija, je pralni stroj bil, ali pa, ne vem, elektrarna, ali pa elektrika. To je nes popolnoma spremenilo našo življenje. Plastika, vse to. Koliko že zdaj gledamo grdo do tega, to je izboljšalo, to je življenjsko dobo ljudi izboljšalo in tako naprej. Tako da to so bile tehnološke. In zdaj smo mi to ekstrapolirali, zdaj pa delamo neke pimplenje, da imam jaz na Apple, tako da mi ni treba dvakrat klikniti, ampak enkrat. To je zdaj v primerjavi s tem, da ni bilo več treba iti do potoka pa prati v mrzli vodi oblek. In tako naprej. Ne? Ali pa, da smo cepivo odkrili, ki je rešilo milijarde življenj, dobesedno milijarde. Ne? To so zdaj nivoji. Ne? In zdaj tehnologija, meni je zelo zanimivo, jaz vsako leto študenti naredim na prvem predavanju, ki ga imam, naredim, jim dam nalogo, da pogledajo največje odkritja, ki se jim zdijo, da so bila, da malo razmislijo, 5 do 10 jih morajo zbrati in potem naredimo graf. In vedno so največje odkritja so med 1850 in 1950.
Zdaj, ko pa proglašamo to nek tehnološko dobo, zdaj ni več nekega taga napredka. In meni se zdi zelo... Mogoče internet je eden. Absolutno, ja. Internet. Ampak internet je bil tam v 60, recimo v CERN-u odkrit. No, ampak sej ja. So še kake stvari, ki so top. Ampak se strinjam. Ampak čist relativno je tok manj. Ne? Če misliš, tam je vse bilo, DNK, evolucija, kvantna fizika relativno, vse te stvari, ki so še zdaj. Tako da, in tudi ne vemo, mogoče zdaj sam nek nižek, pa bomo spet nazaj prišli. Ampak vsekakor se mi zdi veliko večja možnost, da je tist, kar nas res čaka, pa čemu se izogibamo k hudič križa, je, da bi svojo zavest začel ekspandirati. Da bi začel mi delati na prvo osebnem, na zavesti. Ne? Ta tehnološka napredek je bil odličen in jaz absolutno nisem ludist, je mogoč nas, je pač temelji na tem, čemu sem prej rekel, naravna naravnanost, da pozabimo, da je zavest. Ne? In zdaj smo recimo malo žrtve tega. Ne? Zdaj je velikrat lažje vzeti neki, ne? Ali pa iti na neko fiks, kot pa, da bi jaz malo raziskoval svojo bolečino, ali pa žalost, ali pa stisko. Lažje je nek antidepresiv vzeti. Lažje je tehnološko odzunaj poskrbeti za to, kot pa, to je nekaj zelo nenavadnega v teh časih, da bi rekel, zdaj, lejte, si bom pa zdaj en mesec vzel, pa bom malo, zdaj imam globoko žalost in bom jo si ogledal. Ne? In zdaj bojo skočili moji kolegi psihijatri in rekli, včasih je to nujno in seveda je. Jaz nočem zdaj reči, da absolutno nič proti vsem tem čudovitim zdravilom, ki so jih odkrili. Ampak nekako je to zdaj prevalentna strategija naša, da tehnološko probamo rešiti probleme, ki bi jih mogoč sprememba zavesti rešila. In jaz bi, in Nick Bostrom, ne, on je tipičen, on je rekel enemu meditatorju, enka, ah, you're so human. Moš post-humanistik gledati. Jaz ne vem, kaj je to. Jesej, tukaj je toliko enih tem, ki me zanimajo, ja. Pa ne vem, kaj me zdaj tole peljem, ampak bom prvo takole. Strinjam se absolutno s tabo, da se začenja kazati težave, ki nam jo povzroča dodatna naša napredovanja ali pa tehnološka razvitost. Ne? Ampak bi rekel še to, ne, če je cel zahod potegnil to ven iz revščine, ne, jaz mislim, da moramo še vse nadaljevati do točke, ko več ne bo revščine na svetu, se pravi, da bo revščino, da bomo iztrebali. Ja, ne? Absolutno. Pol tam se pa lahko začnemo spraševati, a je BDP res najboljši način merjenja uspeha naše civilizacije? Ker mislim, da je to čist noro. Ne? Ja. Se pravi, konstantni napredek, ja. Konstantne ja. Nove stvari, tako kot se rekel, novi iPhone, novo vse. Se strinjam. Kako gledaš na... Mogoče edino bi sam dodal temu, ja. Da vse ni nujno, da je to ali. Ja, ja, ja. Zakaj? Jaz nisem proti temu, da, mislim, nisem zato, da bi zdaj rekli, zdaj pa nehimo vlagati v tehnologijo. Ne? Sem pa zato, da bi rekli, a nam nova, recimo ta konkreten nov tehnološki, karkoli že. Instagram. Yeah. A nam več koristi prinaša, ali več slabega. Ne? Recimo za Facebook brez doma vemo, da je user experience ena najslabših. Ne? Da večina ljudi, to je ta, kaj je že, Tristan Harris je knjigo napisal o tem, večina ljudi obžaluje večino časa, ki so jo preživeli na Facebooku. Torej, ok, zakaj ne bi tega upoštev vzel? Ne, recimo, Facebook pač vemo, da je bil modeliran na tak način, da bi odvisnike naredil, a je to res smiselna tehnološka linija. Ne? In tako naprej. Torej, da bi bili malo bolj, da ne bi stvari... Mi zdaj živimo v svetu, ko rečemo, ja, to, kar nova tehnologija prinaša, je dober. Sam to, da bi dal oklepaj. Da bi rekli, a je res dober, ne? A je to res dober, a je Facebook res dober in če ni, da bi imeli nek bolj zdrav odnos do tega, recimo. Ja, jaz se recimo s tem ukvarjam z načrtovanjem uporabniške izkušnje, ja. Ne, pa iz interfejsi, ne, in jaz veliko razmišljam o teh slabih, kako so naravnani v bistvu te tehnološki velikani, ne, to, kar Tristan Harris tudi govori. In... preferira cela naša družba, o tem veliko govorim na podcastu, preferiramo dopamin. Se pravi, na neki osnovni ravni kapitalistični sistem preferira dopamin. Ne? Zato, kaj mi vprašamo ljudi, kaj želiš? Krov z marmelado ali želiš borovnico? Ne? In naš evolucijski ustroj bo izbral krov. In kapitalizem reče, ljudje si želijo krov, to je dobro, oni bojo bolj srečni. Ne?
In tukaj razpade cela naša v bistvu well-being ali pa ja. V bistvu to hlastanje za blaginjo, ki bi mogel biti glavni ja. Cilj. Ne? Ja. Ja. In dokar imamo kle naravnan tako ja. V tem sistemu, jaz mislim, da bomo imeli takve probleme. Absolutno. To je, in to je se zgodil nekje ta prehod. Ne? Jaz mislim, da pred enimi 50 leti se je zgodil prehod od stvari, ki so bile res esencialne za preživetje, ki so torej tehnološki napredek je nam je dajal stvari, ki so res bistveno izboljšene našo možnost za preživetje ali pa za to osnovno kvaliteto bivanja. Torej, da mi ni treba delati 11 ur ali pa 15 ur na dan, ampak lahko kako uro manj, zaradi tega, ker me je nekaj res razbremenilo. In nekje se je ta prehod na to, kar si ti rekel, na to rečemo temu dopaminsko. Ne? Da, mislim, da je to bilo v času, ko so Američani izumili besedo entertainment. Ja, pa to je pa sicer tale doktor, joj, zdaj se, velikrat sem ga že omenil na podcastu, ampak napisal je knjigo glih o tem dopaminu, serotoninu, kako ameriški kapitalistični sistem preferira dopamin in on prav, to se je naredil takrat, ki so napisali Declarations of Independence, aha. Pa ki so napisali Pursuit noter happiness. Pursuit of yeah. Happiness yeah, yeah, yeah. In happiness so mislili v bistvu pleasure. Aha. Vsak ima pravico, da pursuje svoj pleasure ja. In lahko si kupi, kaj si želi. Ne? Ja. In možno, happiness je pa da je že v ustavi seme tega. Tako, ja. Možno, tako. Ja. Se pravi, vsak ima možnost, da ima lepo hišo, lep avto, gadžete, lagodno življenje. Mm-hmm. Ampak to ni happiness. Tako, kaj mm-hmm. si sam rekel, ja. V bolečini se tudi skriva, ne? Pa v overcomingu te bolečine se skriva happiness, mogoče. Ja. Ne? Ja, ja, pač jaz mislim, da, pač, da je res neraziskano področje zavest, ne pa iOS operacijski sistem, recimo. Ne? Pač, ampak samo v manjšini tle, ne? In, ali pa vsi bi se tako načeloma strinjali s tem, ne? Ja. Ampak koliko ljudi res reče, zdaj bom pa jaz večino svojega življenja posvetil nekemu opazovanju svoje zavesti, ki je res ne poznam, ne? Mal. Če jaz ne to, ko bi si želel. Ja. Kakšno pa tvoje mnenje, recimo, če gre v ta transhumanizem, ki verjam, da ga ne podpiraš tok, ne? Ja. Po feelingu? Ja, dobro recimo, feeling. Kaj, če ti, kaj če ti dam primer, da recimo neka korporacija razvije napravo, ki je the happiness machine, ja. Pleasure machine, happiness ja. Machine, vse, kar ja. Si ja. Lahko zamisliš, ja. In stopiš v njo in ti simulira najboljše možne občutke neskončno časa. Ja, ne? Ja. Sam ne smeš prijeti nazaj v realnost. Ne? A se ti to zdi moralno slabo in zakaj? No, najprej bi rekel to, da je to najverjetneje, seveda z možnostjo, da se popolnoma motim tle, nemogoče. Če razmisliš to, kako naš nevronski sistem deluje. Ne? Uh-huh. Zdaj sem od ponedeljka do srede, zdaj sem recimo kognitivni nevroznanstvenik, ki verjamem, da je naša zavest nekako povezana bistveno z možgani. Mi vemo, da imajo nevroni nek prag, vzdražni prag, ne? Nek nivo, ki se s saturacijo se viša. In to bi pomenilo, ne, da bi ti moral neskončno višati to, neskončno višati neko prisotnost neke substance, ja. Ali pa nekega dražljaja, da bi lahko neskončno dolgo dosegel sam eno vrsto vzbojenja, kar bi verjetno v par minutah smrt povzročilo. Ne? Aha. Imamo te eksperimente s podganami, pa tako, kjer so imele na voljo ene substance, ki so jih delali zelo prijetno in so jih neskončno, in so hitro umrli. Kokain, recimo. Ne? Kokain, opijej, opoide in tako naprej. Ja. Torej, to je by the way. Ne? To je by the way. Tako da, to jaz mislim, da je to nemogoče. Jaz se zelo zanimam za percepcijo. Iz doživljajskega vidika in iz nevrološkega. Percepcija je, se mi zdi, nekaj ful zanimivega. Ne? In percepcija ne deluje tako, kot mi mislimo. Torej, da copy-paste nekaj odzune. Sploh ne. Ne? Percepcija išče skozi. Ne? In takoj, če recimo, en tak zelo zanimiv eksperiment je, kaj se zgodi, če ti omrtviš mišice, ki premikajo retino, ne retino, pardon, zenico. Ne? Torej, da na retino, torej na našo živčno podlago, očesno, pade skozi ista slika. Uh-huh. Človek bi rekel, ja pač isto stvar vidim. Ne, nič ne vidiš. Ne? Mi rabimo, percepcija je stalno neko premikanje in iskanje. Če se to premikanje ustavi,
se konča percepcija. Tako, recimo, najbolj preprosti primer je, če se jaz s prstom dotikam te mize, če bom to 5 minut počel, še opazil, ne bom zelo me malo boli, ker pritiskam noter, čez 5 minut še opazil, ker se navadi, ne, ja. Ker se zviša ta prak. Torej, zato je to zelo čudno. Mi rabimo različne doživetja. Ja, da si moraš pol to. Že, ampak različne doživetja mora biti gor in dol. Torej bi moral, simuliraš to? Ja, no sej, ampak pa bi moral tudi negativna. Tako. Torej ne bi bila sam pozitivna. A verjamaš, da obstaja, imaš dva človeka, a verjamaš, da obstaja boljše življenje pa slabše življenje? Sam Harris. Čutim Sama Harrisa tle odzadi. Mogoče, absolutno, ja. Absolutno verjamem. Ja. No, se pravi, ja. To je en data point. Ja. Potem spet dva vzemaš. In potem ti imaš teh data pointov, ne vem, neskončno, ja. Recimo. Ja. Ne? Ja? In to pol simuliraš? Ne, ja, ampak to pa, zdaj bom ultimativno dobro. Zdaj bom tehnično postavil tle. Zdaj bom odgovoril, nisem se hotel izogniti, to sem sam by the way, nisem se hotel izogniti prvemu vprašanju, ki je zelo pomembno, ne, tist, a je to zdaj etično v redu ali ne. Ampak to, kar si rekel, jaz verjamem, da obstaja boljše in slabše življenje, ampak če pa gledaš ti skupino ljudi, pa ta stvar ni nujno transitivna, oziroma torej, če je A boljši od B, B boljši od C, to ne pomeni A boljši od C. Ne? Ker zato, ker boljše pa slabše so ful različne stvari. Ne? Recimo, en je lahko v čisti ekstazi in razsvetljenju preživel 5 let, drug pa je v nekem srednjem žalostnem 100 let preživel. Kaj je zdaj boljše? Kaj je razlika med njima? Ja, a veš, to, pač en je imel kratko sladko, drug je imel pa dolgo srednje, recimo, če bi rekel dolgo, zelo trpeče, ok. Ja, ja. Tako da jaz mislim, in tukaj se recimo Sam Harrison, ki bi hotel narediti neko empirično podlago za moralo in to, se mi zdi, da je preveč, da je sicer zelo zanimiva ta ideja, ampak da nimamo, ne znamo tega meriti. Ne? Recimo, par mesto nazaj sem bil skupaj na eni konferenci z Hararijem, tem, ki je ta Sapiens napisal, in, wow. On, ja, in on je imel, konferencija je bila v zavesti, in on je imel predavanje, suffering, torej, zavest je zmožnost trpljenja. To je bila njegova definicija zavesti. Ne? Zato, ker je rekel, pač, če lahko nekaj trpi, potem je zavestno. Ne? Kar ni toliko neumno, ne? Na nek način. Čeprav, točno, ne vem pa, zakaj je rekel, je zmožnost sreče, kar je čist isto. Ne? Ampak zelo se mu je, da to, če bi nekdo pogruntil, kaj je zavest, bi potem morala politika to resno vzeti iz tega vidika. Ne? Da tisto, kar je zavestno, ne trpi. Ne? Torej, recimo, če bi odkrili, da so živali zavestne, bi morali čist drugače pa delovati z njimi. To je bila njegov point, zelo humanističen, lep point. Na nek pa če bi roboti bili zavestni, ja, smo etično do njih odgovorili. Tako bi, exactly. Ja. No, tako da tukaj jaz se bojim, da je to on zelo, kot zgodovinar, zelo naivno pogledal. Ne. Tukaj ni en, če bi res bil sam en parametr, trpljenje ali pa kvaliteta življenja, pa bi se dal tako. V resni pa nimamo, to si nekak subjektivno si izbral nek parant, bolj slabš. Ne? V znanosti je to čist neoperacionabilno, ne? Ti ne moš nič s tem zmeriti v resnici. Ne? Ti lahko dokaj rečeš, ima pa boljš, ampak to je samo tvoja ocena, ne? Ni ja, objektivna. On bi mogel oceniti, recimo, vsak bi mogel, tako kot vi delate ja. Te raziskave, ko vprašaš ljudi, ne? In zmeraš teh data pointov neskončno, ne, in potem simuliraš vse in jaz mislim, imam intuicijo tako, da bi simuliral točno to stvar, ki se nam dogaja, ne. Ker pol imaš ti v bistvu življenje včasih težko, ne, ampak zato je vredno in včasih je lepo zaradi težkega, ne, zaradi kontrastov, ne. In mogoče je to, če navežem vse na ta simulation, ki smo prej govorila, ne, mogoče je to najboljša možna simulacija zate, ne. Da je to že ta pleasure oziroma happiness. Sam kaj, a veš, zdaj pa se vračam k tistemu, kaj zdaj ta simulacija počne? A ti občutke simulira? Torej ti nekak nek tvoje emocionalno stanje simulira? Ali kaj? Vse. Kaj to pomeni vse? A imaš ti neko možnost neke geste znotraj tega? Ne. Ampak to je pa tist, kar sem prej rekel, če nimaš zmožnosti geste, potem nisi zavesten. Ker ni česa, ker se vse zgine pol. Bolj tako mislim, ne, recimo, če bi mi tehnološko prišli do neke res advanced točke, do singularnosti tehnološke, ne, in recimo, da je vse popolno, bi ugotovili, da to ni
dobro življenje, popolno življenje. Ne? In bi mi si sami ustvarjali v bistvu neko življenje, težave. Ki ima... Težave. Kako v matrici, ja, veš, ko so morali. Ja. Če gledaš biblijsko zgodbo, se malo sklada, ne? Ker Bog je, recimo temu, popoln, edina stvar, ki je Bog, vse je lepo in moraš malo narediti kaosa, da je sploh stvar zanimiva. In v tem smislu je lahko tudi life ena igra Boga, v bistvu sam sabo igra. Ja, ki rabi imeti nek teren. Ne? Tako. Ne more biti se gladko, ker potem ni nič. Ja, se strinjam. Tako. Zdaj, mislim, s temi simulacijami, ne, tukaj je toliko enih korakov še vmes. Ne? Tako da, ne vem, ampak če pa recimo grem nazaj na tvojo predpostavko, da bi naredili tako simulacijo, ki bi najbolj možno srečnost dala uporabniku. Optimalno. Optimalno srečnost mu dala, a bi to podprl ali ne. Ne? Ne vem, zdaj še enkrat ponavljam, jaz nisem proti tehnologiji, ne? Absolutno nisem proti tehnologiji, jaz sem sam ne zdi se mi to primarno. Ne? Jaz mislim, da, no in zdaj, mogoče lahko odgovorim na to vprašanje, mislim, da je primarno, da imamo enega človeka, ki je ful modr, ne enega, da razvijamo modrost, neko modro, umirjen pogled na to, kaj sploh je svet, kaj je življenje, to. En pogled, ki ni fanatičen, ki je pripravljen živeti z negotovostjo, ampak vse en in proba nekako modro videti stvari. In tak pogled bi bil potreben za to, da bi potem rekel, a bom jaz se zdaj priključil na to ali ne. Ne? In jaz recimo čutim, ampak je pa zelo verjetno, ne? Ekstremno verjetno je, da jaz nisem še tako modr. Ne? Ali pa da, ne? In zato, ker nisem, bom to, kar bom rekel, je mogoče čist narobe, ampak jaz čutim, da če bi jaz imel to modrost, ne? Si ne bi želel se priključiti. Ne? Enkrat sem delal intervju, ki ga pol nisem nikoli objavil, z Paulom Hallerjem, tem zenovskim učitlom, ki je hodil v Slovenijo, pa jaz sem bil takrat v San Francisco pri njemu, ki je bil šef tega San Francisco Zen Center in sem mu točno to vprašanje postavil. Jaz nisem rekel simulacijo, sem rekel, če bi imel eno tableto, ki bi te naredila popolnoma srečnega, a bi jo vzel. In on rekel, ne, absolutno ne, zato ker bi vsa ta matranje, pa vse to, ki me je mogoče največ naučilo, zgubil. Ne? Zdaj, seveda ti pa praviš, kaj pa, če bi tudi to matranje v simulacijo dali. Tako, vedno lahko dodati informacije. Tako, mogoče, ja. Ampak veš, kaj bi se mogoče zgodil na koncu? Zdaj bom naredil oštro spekulacijo. Če bi, recimo, vse to naredil, da bi naredil popolno simulacijo, ki bi najbolj popolno optimalno izkušnjo omogočala ali pa provocirala, bi to bil ta svet. Tako. Vse to sem hotel povedati. In prišel nazaj na točko nula. Tako. Aha, okay, ja. Pa sej, a veš, kaj so se pogovarjali o meditaciji. Zdaj si me pelal skozi, da sem sam pogruntil. To je dobra pedagogika. Ne, sej prej sem omenil, sam ne zgleda. Zdaj sem pa zaštekal, kaj misliš. V nekih takih globokih izkušnjah meditacije ali pa psihedelikih, jaz imam tako izkušnjo, da pridem, ali pa ljudje tudi pravijo, no? Prideš do spoznanja, sem točno tam, kjer moram biti in vse je popolno in vse je enost in jaz sem združen z vsem in vse, kar se dogaja, je točno tako je prav, da se dogaja. Ne? Ja. In to je ta zlitje z Bogom. Ne? Bog je itak taka beseda, ki vsak ima itak svojo neko definicijo, pa zelo balasta je gor na njej. Ne? Zanima me, kaj si ti misliš o tej ideji Boga? Ne? Ja, jaz včasih sem se veliko s tem ukvarjal, zdaj pa moram reči, da ne več in ne da bi vmes kaj ugotovil. Ne? Mene je zelo zanimal Bog. Jaz sem v ateistični družini gor zrasel in sem že ko sem bil 5 let star, sem ful razmišljal o Bogu. Takrat sem razmišljal, kaj je to, kaj pomeni biti omnipotenten, ne? Da vse vidiš in vse zmoreš in me to tako fascinira. Sem bil čist mali otroček, se tega spomnim. Potem, takoj, ko sem lahko, imel sem pa prijazne starše, ne, niso bili fanatični ateisti, so me spustili, sem šel k sestram Logarjevim na duhovne vaje v Logarsko dolino, tam nekje v srednji šoli, ki me je zelo zanimalo to, kaj, ampak so me tako razočarali ti duhovniki, ne, sem jih spraševal in pa me on prosil, če lahko neham spraševati, da so to, pač pre mene je to res iskreno zanimalo, ne, nisem imel slabega namena odzadi in so me zelo razočarali. Potem sem pa vse mogoče probal, ne, bil sem
v zenovskih samostanjih, v vipasana samostanjih, mediteral sem par tednov z temi krščanskimi menihi, enim Saint-Jean redom, ki je tak bolj meditacijsko obrnen, kontemplacijsko, no, oni reče kontemplacija. Viligi z Jägerjem sem se pogovarjal, ki je zenovc, hkrati pa mislim, da benediktinc, mislim, da je. In tako da moj prijatelj, se kaj že dok nisem videl, Karel Gržan, ne, čudovit in se pogovarjava o Bogu in tako, sva se nekoč pogovarjala o Bogu in tako. Torej, zelo me zanima to, ne, ampak jaz ne morem najti, očitno nekaj tle je, ne, če tok se drži ta stvar. Ne? In tudi nekateri ljudje, ki jaz visoko cenim, zelo velik časa posvetijo z nekimi debatami z Bogom in tako. Ampak jaz moram iskreno povedati, da tukaj, da zaenkrat, če sem zelo iskren, pa tako nisem našel enega prepričanja, ki bi bilo za mene dokončno. Moji šamanski učitelji so rekli, da Bog je pač ena pozicija zavesti. Če si v eni poziciji zavesti, in mi smo to sprobali, ne, postaneš zelo veren, zelo tako, rad, pač zelo te mika, da bi nekaj častil. In to je nekaj zelo lepega, nekaj višjega. Ne. In jaz, mene so tako učili, da to je pač ena pozicija zavesti, ne? Da je isto resnična kot vse ostale. Ne? Ampak ker je tako močna, se mi zdi, da mogoče nekateri, ko imajo to izkušnjo, jo prenesejo na vse ostalo. Ne? Zdaj, gotovo, da te religije, ki so, da več ali manj so nonsens. Ne? Zato, ker ali pa je ena popolnoma resnična, ostale so pa napačne. Kar, da, meni je bilo zelo zanimivo in na nek način neprijetno presenečenje, ker sem v Šrilanki mediteral, ker sem videl ljudi, ki so bili budistični, rečemo temu, verniki, ne, ki so prihajali v polni luni v ta samostan, kjer sem jaz mediteral, in so se vedli čisto enako, kot pa moji sovaščani, ki grejo v cerkev, tam, kjer jaz živim. Ne. In natančno isto so imeli, ne, kljub temu, da vemo, da Buda, to po mojem ne bi podprl tega. Ne. Tako da, očitno je to ena zelo močna instinkt, ne. Mogoče je to ena povezava enih instinktov. Ne. In gotovo, da obstaja eno stanje doživljenja, to je na eni strani, instinkt po nekem čaščenju in potem, da si ti offloadov breme razmišljanja o tem, kaj je pomembno na svetu, na neko religijo. To je ena stvar, na drugi strani pa jaz poznam stanje, doživljajsko stanje, kjer ti imaš občutek veneracije, čaščenja, ker ti si zelo, ne moreš si pomagati, da ne bi čutil ene grozne ponižnosti do nečesa višjega. Ne. Jaz to poznam, ampak to prevesti v to, aha, to je Bog, se mi pa zdi neznanstveno, kako ne rečem. Lahko da je, lahko da ni. Nimam pa nobene osebne izkušnje, da bi pa neka višje bitje prišlo, vsaj ne omnipotentno, no, bitje prišlo k meni, reklo, lej, Urban, tako le je. A s temi šamani, ki si bil, kakšne rastline ste pa zaužili? Ja, to ni bil point, ne, jaz sem bil, no, jaz sem, to je bil Castaneda, ne, jaz sem poznal Carlosa Castaneda, zelo kratko, ker je eno leto potem, ko sem ga prvi srečo umrl. Se pravim, oni so zelo resni bili okrog tega, da je to skrajna varianta. Ne? Castaneda se je celo življenje, veš, on je pisal tiste knjige, ne, in je to celo kulturo v 70-ih na nek način, ne glih sprožil, ampak zelo jo oživil psihadelikov in on se je potem celo življenje boril proti temu. Ne? Mal zato, ker ga je FBI spremljal vse čas, mal pa tudi to, ker je rekel, ne, to sem jaz čist narobe, pač on je hotel doktorat, on je naredil doktorat iz teh, on je temo rekel, rastline moči. In on je s to perspektivo vstopil noter v šamanske kroge. Pol je pa zaštekl, da to absolutno ni point. Ne? Point je raziskovanje zavesti, kakor ga jaz vidim. No? Spet mogoče, kaj kdo čist drugač vidi. Tako da to je bilo res za naš budce. Ne? In takrat meskalin, gobice sem jaz... Sam Pedro je bil verjetno. Ali je bil v čumat? Jaz sem zelo prosim ne me spraševati. Neke gobice. Meskalin. A meskalin pa kaktus. Ja. Tako da, ampak gobice so bile moja, da, mislim, tis, kar se mi je zdel, da je za mene. In sem pa minimalne količine so mene porinile v zelo. Jaz sem rabil četrtino normalne doze. Ja, ampak to je bilo v času, ko sem jaz
skoraj izključno posvečal temu duhovnemu ali pa raziskovanju, notranjemu raziskovanju zavesti. Ne? Tako da sem bil pripravljen, ampak še vedno preveč butas, da nič ne bi rabil. Tako da jaz nimam zelo veliko izkušenj s tem. Ne? Pač sem imel vodene odpiranja vrat, ki pa je bila zahteva potem, da ti skozi vrata stopiš brez pripomočkov. Kako pa vidiš zdaj to renesanso, ki se zdaj dogaja na področju psihedelikov, predvsem z tega vidika, ker si nevroznanstvenika, ne? Ker v bistvu probamo nekako to implementirati v ta terapevtski proces na zahodu. Ne? Ma, super. Ne vem, koliko spremljaš. Ja, malo spremljam, imam ogromno kolegov, ki so zelo navdušeni na tem, ne? In jaz mene zanima raziskovanje zavesti brez tega, ampak tudi s tem, ne? In jaz to absolutno podpiram, ne? Jaz čutim, da vsak način, ki bi nam dal en uvid v to popolnoma neraziskano področje, je dobrodošel. Pa da ni preveč škode. Ja, no, jaz mislim, da zdaj v tem času jaz sem mal bil, mislim, veliko sem bral tam v 70-ih Lilija, Huxleyja in tako, kjer je bilo to res crazy, ne? Kjer so delfinom obrizgavali LSD, pa SEP, pa so pa nekaj za mozih lahko komunicirali, pa vse mogoče so nekontrolirano poskušali. Timothy Leary je bil ta. Ja, ne? Timothy Leary, ja, Grof, vsi ti, ne. ampak pač, zakaj ne? Na to so bili taki luškani časi. Zdaj je pa to vse zelo, smo previdni, ne. Še mogoče preveč, ne. Jaz čutim, da zdaj ni problem tega, da bi zelo veliko škodili. Mislim, da so določene zelo dovoljene substance veliko bolj škodljive, kot pa to, kar zdaj, te mikrodozingi, pa vse to, kar poskušamo zdaj. Tako da jaz to absolutno podpiram. Ne? Želel bi si sam, da bi bili ljudje hkrati sporedno s tem, da bi se naučili imeti to, kar sva se na začetku pogovarjala, ta en ne, kako se reče po slovensko, unattached, ne navezan pogled. Ne? Torej, da ne bi zdaj pa si dobili nove resnice. Ne? Zdaj so v tem nekem sivem svetu vsak danjem, zdaj pa so tam odkrili eno pisanost, da bi sam hrepenel po tisti resnici ali pa jo imel tisto za dokončno. Ne? Ta neka, jaz mislim, da sposobnost biti nenavezan na to, kar se ti je zgodilo in ne tako interpretirati tega kot dokončno resnico, je tisto, kar bi bilo treba razviti pri ljudeh, ki se spuščajo potem v to. Ne? Zato, ker se tudi, seveda, so kar pogosti tudi bad tripi. Ne? In če imaš bad trip, je pa to nekaj groznega. Če imaš super trip, ne, je to fajn. Pa rečeš, zdaj sem pa Boga videl, ali zdaj sem pa angel videl, ali zdaj sem pa videl ultimativno povezanost vseh ljudi. To je super. Če pa ti vidiš hudiče, ne, ja, je pa to zelo slabo. Zakaj ne bi se odpovedal te interpretacije in pač se spustil brez tega? Sej, bad trip bo še vedno težek. Ja, zato hoče oni redefinirati to, se pravi ta struja, ki se ukvarja s tem, ne, kot challenging tripi, ne. Ja. ja, ker drugače to je zelo, cel research, ki ga je Stanislav Grof delil 30 let, recimo z LSD-om, ne, v bistvu vidim, pa tudi sam pri sebi, veliko, veliko vrednost teh challenging tripov, ne. Ampak seveda, v nekem kontekstu, ki je varen, da lahko imaš tako težko izkušnjo, ne. Da bi pa rekel, da je to bad, ne? Seveda v nekih primerih je lahko bad, ne? Ampak dosti, kaj ti pokaže nekaj znotraj tebe. Ne? Se strinjam. Pač, to se mi zdi dobra štartna točka, da gledaš na stvari, kot da ti bojo nekaj pokazale, nekaj o teb. Ne? Ne pa, da je to za izhod. Sem začela s to egzaminacijo našega odnosa do raziskovanja. Ne? A hrepenim po enem closure-ju, po enem dokonči resnici, po tem, da bom zvedel, kako je, ali hrepenim po raziskovanju. Jaz mislim, da to sta dve usmeritvi. In da če hrepeniš po raziskovanju, pa se ne navežeš na postaje na tej poti. In mislim, da se s tem nevarnost vseh teh substanc dramatično zmanjša. Ne? Dramatično zmanjša. Vedno je verjetno neka fizična, fiziološka nevarnost pri nekaterih od teh. Ne? Ampak to je večina tega, kar imamo zdaj
je skoraj zanemarljivo to. Tako da absolutno jaz tukaj pa to podpiram. Vse vrste razkovanja zavesti podpiram. Ja, in jaz v bistvu veliko berem pa gledam znanstvenike, nevroznanstvenike. Ne? In moram reči, da si en res redkih, ki si rekel, da če raziskujem zavest, ne, kot nek znanstvenik, ne, jo moram dejansko raziskovati, tudi v prvi osebi. Ja, ne? Ja. Jaz ne vem, kako smo prišli do točke, kjer se lahko to loči in sem še vedno samozavesten zelo v svojih prepričanjih, recimo kot nek znanstvenik. Ne? Ja, ja, pač ločilo se je to 500 let nazaj, ja. Ko smo zrinili ven doživljanje in pač pa smo začeli, 100 let nazaj smo začeli doživljanje pa zavest raziskovati, ampak kot en del fizične narave. Ne? Tako ga večinoma raziskujemo, kot en del fizične narave. Pozabili pa smo, da je to skos, da ga skos nosimo v sabo, da ni nič drugega kot to. Ne? In mi probamo zdaj to, zdaj se to dogaja, ne? V znanosti to ni popolnoma izločeno. Temu rečemo kontemplativna znanost, navadno. Ne? In to je zdaj neverjetno, ali pa, zdaj ne vem, v bistvu to ni dobro, da jaz to rečem. Ne? Jaz sem pač v tem krogu. Ne? Zdaj ustanavljamo ogromno evropsko mrežo meditacijskega raziskovanja, zelo resni nevroznanstveniki so zraven, to niso eni New Age, ne vem, šarlatani, daleč od tega. Odvisno, kdo gleda. Ne? To je res, ja. No, ampak pač ni noter ljudi, ki... problem je, da takoj, ko ti začneš meditacijo recimo uporabljati, ali pa neko samo raziskovanje, uporabljati v znanosti, ali pa se na to navezovati v znanosti, boš takoj dobil ful ljudi, ki rečejo, jaz pa vem. In ker imajo ene globoke izkušnje, kar je meni vlo zanimivo, če bi jaz lahko njihove izkušnje ugradil v svojo znanost, bilo super, ampak problem je, da oni pridajo noter z jaz vem. Ne, jaz vam bom povedal, kako je. Glejte, tole je tako. Jaz sem videl, to je angel in bog so na 7. Nivoju 8. spektra in so tako navezani na tisto, da ti ne moš res doživljanja dobiti. Ne? Ja. To je problem. Ne, drugač pa, če lahko to daš oklepaj, je pa to, se mi zdi, da so neka vrata trenutno, tako kot si rekel, ne, isto kot v psihodelikih, tudi druga področja raziskovanja zavesti, so vrata znanosti odprta. Jaz imam to izkušnjo. No. Ja, ful dobro. A ste kdaj razmišljali o tem, da bi kombinacijo delali? Se pravi, da bi bil nek research, psihodeliki in meditacija, ne vem, mikrodoziranje si omenil, a ne? Yeah. Vem, da to se nekaj začenja, se pravi, predvsem me ta zanima združitev teh dveh stvari, ne, ki se je v nekih plemenih že teh tisočletja dela. Ne. Ampak tukaj smo pa zelo tako, MDMA, PTSD in zdaj probamo upeljati, da ne boš ti tableto dobil za domov, ker ne deluje. Yeah. Deluje v kombinaciji z točno določeno terapijo, to, kar MAPS dela v Ameriki ne, zdaj s tem MDMA-om. Ne. In v bistvu to je nek tak mehak prehod, da ti rabiš več različnih stvari, da dobiš neko celoto. Ne? Absolutno strinjam. Mi smo pa zelo tako... Ja, mislim, vidiš, to je ta razlika med tem, kar jaz delam, pa med tem, kar ti, ki jih ti omenjaš. Oni vsejen uporabljajo te stvari ne toliko za raziskovanje zavesti, ampak za pomoč, kar je super, kar je absolutno... Ne, to sem dal sam kot primer. Ja, ampak večina teh psihodelikov zdaj prihaja v znanost po tej stranski poti kot neke terapevtski pripomočki, kot učinkovine, ki bodo lahko recimo depresijo zmanjšali ali pa whatever. Tako da, in jaz to sem izjel, mislim, da so tle ogromni potencijali. Ne? Ampak veš, tukaj je nek cilj. Ne? Cilj je, vemo, kaj je cilj, da bi se pacient recimo šel ven iz depresije. Recimo, ali pa da bi nehal biti obsesiven ali pa in tako naprej. Ne? In to je ena zelo zanimiva pot, ki pa jaz jo sicer spremljam odaleč, ampak mi pa delamo nekaj drugega. Mi pa hočemo uporabiti meditacijo, zaenkrat še nismo nič dotaknili, tako znanstveno psihodeliko, ampak to bi bilo blazno zanimivo, kot neko orodje za raziskovanje zavesti. Ne? Torej, mi ko pogledamo zavest z našim orodjem, ni zdaj nekega se probamo odpovedati eni pričakovanemu cilju.
Torej, a je zdaj, bomo prišli v boljše počutje, mogoče ne. Ne? To je eksistenčno, zelo problematično početje, ker lahko, da, da bo en teden tišine in, in intenzivnega gledanja svoje zavesti, ni nujno, da bo pripeljal do, do, do izboljšanja, karkoli je že bilo prej. Tako da, to je razlika in tega je zdaj še zelo malo. Zelo malo je, je ljudi, ki bi, ali pa raziskovalcev, ki bi se na tak način lotevali. Ne? In, in nač hudga. Ne? Mislim, jaz mislim, da je to dobra neka stranska vrata, so to, kar se zdaj, da se to kot terapevtski pripomoček jemlje. Ne? Ja. Ampak mene bi zanimalo, če, če bi se psihodeliki kot raziskovalno orodje, ne? Kar bi bilo čudovito, se mi zdi. Ne? Ja, sej želje sigurno so, ne? Sam je to njihova strategija. Ne? Ja, ja, tako. Tudi PTSD tako. So zbrali, ker exactly. je PTSD, velik veteranov, ja, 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 ki imajo ja. To težavo in je lažje dobiti dovoljenje, da delaš take raziskave. Jaz verjamem, da ta predsednik ali ustanovitelj MAPS-a, Rick Doblin, ne, on bi si najraj želel, da imaš ti kliniko, ja. Ker zdrav človek pride po ja, pa izkušnji. Pa gledaj, kaj ne. Se bo zgodilo. Ja, pa raziskuje svoje zavest, ne, da je to legalno. Ja, ja, to je, sam nismo to, še tam. To so, ja, nismo še tam, ampak ja. Mogoče bo to odprlo vrata. Ja, ja. Mal bi, glede na to, da si rekel, da poznaš Donalda Hoffmana, A bi lahko njegovo, njegovo idejo ali pa njegovo hipotezo ali pa njegovo teorijo ja, predstavo, ja, pa lahko ja, malo o tem ja. Povedal. Dobro, jaz poznam njegovo raziskovalno ekipo, s katerim jaz sem, pač sodelujemo na različne načine. Njegovega, najbolj poznam njegovega kolega, ki dela njegove matematične modele, to je Prakash, dr. Prakash iz, tudi tam iz Irvina, iz Kalifornije. Zdaj, tukaj moramo opozoriti, ne, tukaj so, tukaj zdaj, do zdaj sem imela eno splošno debato, to je pa zdaj narcisizem malih, malih razlik, okay. ne, ker to so, to so naši kolegi, ki delajo zelo podobne stvari kot mi, ne. In, in tukaj, kar bom zdaj rekel, je treba upoštevati, da se mi strinjamo v 80% ali 90% tih stvari ne, z njim. Pač on ima to teorijo, interface theory of, of consciousness ali of karkoli že, in on reče reality, kar je res zanimivo pri njem, ne, je percepcija. On je bil, večino svoje karijere je bil kognitivni znanstvenik, ki se je ukvarjal s percepcijo. Zaznavanjem. In on je se je to ukvarjal večinoma skozi računalniško modeliranje in on je pokazal, zelo jasno, delo je te evolucijske algoritme, ne, ker ti gledaš, kake lastnosti omogočijo preživetje, kakega pa poslabšajo. In je zelo jasno pokazal, da bitja, ki objektivno preslikavajo zunanjo realnost v notranja stanja, imajo zelo slabe možnosti za preživetje, nula skor. Tista, ki, ki tega ne počnejo, vedno, vedno jih premagajo. Ne. S čimer je zelo, zelo veliko moč dal ideji, da to, kar mi vidimo in zaznavamo, ni tist, kar je zuni. Ne. To je, je tist, kjer, kjer sem jaz srečal z Hoffmanom in kjer, kjer, je, kjer se absolutno strinjamo. Ne. Pol je šel pa on še korak naprej ne, in, je, in pač ima zdaj teorijo zavesti. On, on isto pravi, da je teorijo, zavest je primarna, ne, kjer se spet strinjamo ne, s fenomenologi. Ampak on, in tukaj pa se ne strinjamo več, in jaz sem, pač to zdaj govorim, jaz sem bil tudi recenzent par njegovih člankov in sem pač mu jim težim s tem. Ne, ne strinjamo se pa v tem, da, da on gleda to primarno zavesti, to, kar sem prej rekel, ontološko, torej tako je. Ne, zdaj bomo pa mi, zdaj, bomo, zdaj imamo nek svet, ki se mu reče zavest in zdaj bomo noter, on, on, on potem zavestne agente modelira in ti agenti neki skupaj delajo in večja zavestna bitja, kar je ful, vse, od tot naprej je ful zanimivo. Ne? Ja, ja. Ampak ti, da rečeš, zavest je osnova, je isto, kot da bi rekel, atomi so osnova. Uh-huh. Ne? Ti si isto na nek način, se prečujem za strokovne, epistemološko spoznavno napako naredil. Ne? Od, na nobenem od teh nič ne veš. Ne? Vse je, ti, on je vzel eno vrsto argumentov, ki so zelo močni za njegovo tezo, ne vem, moji kolegi nevroznanstveniki pa eno drugo vrsto argumentov vzamejo. Ne? In, in tako se mi zdi, da ne bomo skupaj prišli. Ne? On je zdaj en, ful zanim, zdaj zelo je znan postal zadnje čase, ampak jaz čutim, da, da, da na tak način ne bomo mosta zgradili. Ne? Tako da tukaj se pač mogoče čist ne strinjamo, ampak drugače fantastično. Mislim, to je še posebej res, kar je res čudovito pri njem, so te njegova zgodna dela, ne? Te simulacije, kjer je, kjer, ki so pa uporabne za vse.
te simulacije pa zelo jasno pokažejo, kaj je uporabno za evolucijo in kaj ni, jih lahko biologi uporabljajo, ne glede na to, kako vero imaš v to, kaj je primarno. Ne? Ja, večina znanstvenikov, jaz poznam samo to, ta njegov prvi del, v bistvu ta teorijo te realnosti, o tej zavesti. Interface theory. Ne? In zelo zanimivo je, ne, kako on reče, da večina znanstvenikov vzeme predpostavko, da ker organizmi, ko so se razvijali, tisti, ki so videli bolj resnično sliko, so imeli večjo možnost za preživetje in tako se je čez evolucijo razvili naši čuti. To je revolucionarno, kar je on naredil. Sej, imaš različne glasove, ki to isto govorijo, ampak on je to res zelo močen argument dal, tako da to je čudo, to je noro. Ja. No, on je pa rekel, ne, da preživijo tisti, ki ne vidijo realno, se pravi, ki so optimizirani zgolj za fitness. Ne? Se pravi, vidijo stvari, ki so dobre. Ki jim koristijo. Ki jim koristijo dobre. Ne? Dobre ne? Realnost, resničnost je pa sekundarnega pomena, ali pa celo škodi. Škodi. Ker vedno, več energije, vedno crkne, več energije porabiš, da boš pravo realnost. In njegova zelo zanimiva ta je ta user interface, da mi v bistvu vidimo to kot uporabniški umestnik, podobno kot gledamo v računalnik. Ne? In tukaj bi jaz navezu se, ne? Greva na jaz. Ne? To je pa en drug znanstvenik, ki rekel je rekel, da če bi jaz celo svoje življenje gledal samo ta ekran, in premikal to miško, bi se jaz časoma začel identificirati s to miško. Ne? Se pravi, a je realnost to, da ta miška obstaja? Ne, ne, to so neka vezja, ničke, enke v računalniku. Ne? Te miške zares ni. Ne? To je v bistvu samo zgodba, ki o men zavest govori. Ne? Ja, a lahko sam še nekaj rečem o Hoffmanu. Sam nazaj bom skupaj, pa se vrnem na to. Ja. Pač, ja, to se mi zdi res čudovito, kar je on naredil. Noro, noro, noro. In sem fan tega dela njegovega absoluten fan. In zdaj, by the way, skupaj z enim mojim bivšim študentom, zdaj pa je doktorant na Jožefu Štefanu, zdaj ravno članek napisala, kjer sva upgradala to njegovo teorijo, kjer sva simulaciji še malo dodala stvari, ne? Kjer sva najprej sva replicirala to, kar so oni delali, in pokazala, da so prav, mislim, da se naši rezultati strinjajo z njimi, da so pa še malo dodala iz nečesa, če mora se reče, utelešena kognicija, pa še malo dodala, tako da, tako da to je zelo blizu temu, s čimer se jaz ukvarjam, ne, kar delajo oni. In zelo zanimivo je tudi, če malo korak nazaj stopiš, torej to spoznanje, da to, da stvari delujejo, da tvoja percepcija ima rezultate, tako da ti preživiš, ne pomeni, da ti res vidiš stvari, tako kar so. Ne? Zato, ker ti imaš tudi v znanosti velikrat ta argument, ne? V fiziki, velikrat slišiš to od fiziko, glej, mi smo tole napovedali in tole res tako je, ne? Mi smo to zmerili in zdaj se je res to zgodil. In s tem, to je za njih argument, da oni vidijo realnost taka, kot je. Ne, to sam pomeni, da so njihove, ali pa naše teorije funkcionalne. Funkcionalno ni isto, torej delujejo. Ne, torej, delujejo, ampak to pa še ne pomeni, da odražajo realnost taka, kot je. Ne, to sem hotel reči. Ne, to se mi zdi ful pomembno. Ne. Tako da, če ti z neko načinom obnašanja in opazovanja ljudi uspeš preživeti, to še ne pomeni, da res vidiš ljudi tako, kot so. Ne, to bi jaz, tako jaz to probam prevesti mojim študentom, ne, vsak danje življenje. Ne, to sem hotel reči. Ne. Spomen me, jaz. Ne? Jaz. Zdaj, sam to bi, jaz z jazom sicer tudi sem se ukvarjala, moja študentka doktorat naredila iz jaza in vse to je zelo zanimivo vprašanje, še posebej v fenomenologiji, ne? Kaj je za jaz. Ampak mogoče treba najprej se vprašati, kaj pomeni, da je resnično nekaj. Ne? A je ta svet resničen? Iz vidika mojega doživljanja zdaj je resničen, ne? Ker jaz sem, ta svet deluje na mene, jaz živim v njem. So pa kaki drugi merila, po katerih pa morda ni. Ne? Tako iz vidika vseh teh stvari, ki sem jih zdaj rekel, so bile moje sanje z Matejem resnične. Ja, ali pa ne? Če bi ti angela videl tukaj zdraven mene, ja, ne? Ja. Pa jaz bi pogledal, za mene ne bi bilo to resnično, tako. Za tebe pa torej, resnično. Torej, zdaj bi jaz dve resničnosti definiral. Ena je moja doživljajska resničnost, ena je pa intersubjektivna. Objektivnih pa nič ne vem. Torej, ne bom govoril. Torej, a da je nekaj res je, tudi če nobenega ne bi bilo, o tem nič ne vemo in ne moramo vedeti. Ne? Seveda je težko živeti s takim vedenjem in pol vedno si neke metafizike zmišljujemo, ampak
recimo, da jaz nisem ta prav za to. Ne? Obstaja pa neka intersubjektivna, torej bi jaz rekel, a ti tudi vidiš Klementega angela, pa bi rekel, ne, aha, ok, torej, vidiš, če nisi preč navezan, je to nek dialog, je to neko raziskovanje. Če si pa navezan, pa hočeš verjeti, da tvoja notranja resničnost, torej doživljajska, je, morajo vsi verjeti. Nje. To je problem. Ne? In potem prideš iz enega tripa in rečeš, kole je, jaz te vem, kaj je res. Ja. To je težko in vsi imamo to. Vsi smo močno poril. Ja, ja. Tako da vprašanje je zdaj, kaj misliš res? Ne? Torej, jaz zdaj čutim, da je nek vir mojih doživljanj, ki mu jaz rečem jaz. Torej, se pravi, vir tvojih doživljanj? Ja, neka centralna točka. Ja. Nek center, ki se jaz skozi nanašam na njega. Veš, ko sem rekel, jaz se skozi nanašam na njega, ta stavek ima zame smisel. Mm-hmm. Torej, je neki... Ja, sorry, sem tole bom zaprl. Prosti. Ja, mogoče to znak, da so že tako dolgo, da imajo tvoji sosedi dost. Ja. Torej, iz tega vidika je to absolutno resnično. Ne? Je resnično, ampak mogoče si pa mislil z besedo resničnost, a je to nekaj takega, kar je tukaj nujno, kar je obvezno tu. To pa vsi, ki meditiramo, ali pa ne vsi, nekateri, ki meditiramo, vemo, da ne. Ne? Ja. Vemo, da so stanja, kjer ta reč, ta točka, iz katere se jaz zdaj govorim in mislim, da je neka, mi zdaj v tem trenutku zgleda zelo trdna, se razprši, nekako raztopi se. Razblini. Ne? Razblini, bravo. Mm. In takrat pa jaz sicer ne bi mogel trditi, da poznam stanja, kjer ni niče, nobene centralne točke. Ne? Mm. Ampak imamo pa poročila mojstrov in tako naprej in ljudi, ki so vzeli ene zelo močne šuse, kjer pa pravijo, da tega ni. Ne? Jaz bi si želel to bolj natančno raziskovati, ampak tako da zdaj ne bi mogel dokončati tega reči, ampak verjamem, da je možno, da je pa čisto zlivanje. Ja. Si imel take izkušnje? Ja, blizu tega, ampak jaz ne bi, jaz sem zelo previden. Aha. Zelo previden in jaz izkušnjam, ki sem mi mogoče nekoč rekel, da sem bil pa zlit z vsem in da ni bilo več mene pa sveta, ampak je bilo sem eno, bi zdaj zelo previdno, če grem nazaj in zelo analiziram, to bi rekel, ne, mogoče še vedno bila ena točka. Vedel sem, ali pa vsaj imel sem spomin na nekaj, kar je jaz takrat. Ne? Ker sem tudi vedel pol kam it, ko je se stvar končala, kako se sestaviti kot jaz. Ne? Tako da, ali pa vsaj nek potencial te točke je bil. To je moja izkušnja. Ne? Tako da, pa če si zelo previden, verjetno, ne vem, ampak zelo verjetno, ali pa zelo možno se mi zdi, da je možno vse to razliti po celem prostoru zavesti in da tega ni več. Ne. Tako da, ampak, a bi pa rekel, da je jaz iluzija? Ne. To je tako, kot da bi rekel, ta miza, če jo zdaj razsekava, bodo mogoče iz neboma pa naredila šahovske figure, recimo. Ne, ampak zdaj je pa miza res, ne. Zdaj pa res obstaja, pol pa je ne bo več, pa bi pa mogoče se šahovske na nek drug način zlepli skupaj, pa bi bila spet miza. Ne? Ja, sem to še vedno zunaj, se pravi v tem skupnem prostoru najnem. Ne? Ja. Mogoče iluzija je slabši izraz kot halucinacija, ne? Ker halucinacija je bolj tako, ta občutek jaza je seveda tam, ker ga čutam zdaj, ne? Ja. Ampak, če ga bolj pobliže pogledamo, se razbline. In jaz mislim, da v znanosti ali pa kjerkoli v človekovem življenju, ko nekaj pobliže pogledaš, bolj natančno, imaš večjo verjetnost, da bolj veš, kaj to je, kakšno je. Ne? Ja, prav. A veš, mislim, da tukaj sta dve stvari. Ena stvar je samo vprašanje besed. Ne? Navadno temu rečemo iluzija. Ne? Iluzija, definicija iluzije je nekaj, kar ko pobliže pogledaš, vidiš, da je bilo nekaj drugega, kot se ti je zdel prej. Ne? A veš, iluzija je, da se tam, imaš te vizualne iluzije, ker ti si, imaš neke kroge in zgleda, kot da se vrtijo. Pa ko zelo dobro pogledaš, povedi, ne, to je sam papir, to je slika, neč se ne vrti, neč se ne premika, recimo. Ne? To je definicija iluzije. Torej a je jaz iluzija, ne? Ko ga pobližeš, pogledaš, ga ni več. Ne? Ja,
Iz tega vidika je iluzija. Ne? Ampak, veš, to je samo vprašanje besed. Ne? Večino, ja. Časa mi večino časa mi živimo na tak način, da rabimo jaz. Mi dva se ne bi mogla zdaj pogovarjati in relirati in tako naprej, če ne bi imela teh občutkov. No, tukaj se jaz ne strinjam. Jaz mislim, da je možno brez občutka jaza delati katerokoli akcijo, ki bi izgledala, kot da imam jaz. Ne? Ne, sej nisem tega rekel, ne, to nisem, jaz sem rekel, da večino časa mi živimo v jazu. To pa ja, ja. To pa absolutno. Ja. Sam, možno je živeti v občutku, da jaza ni, ne, in jaz mislim, da je to bolj pravilna. Se pravi, vse, kar se dogaja, je samo zaznavanje. Zaznavanje. V moji zavesti se nekaj pojavlja, konstantno. Ne? Kaj pa, če te nekdo vpraša, koliko si star, Klemen? Ja, ta misel, ki bo zdaj tako, dešifriral sem tvoj stavek, tvoje vprašanje, to se je samo zgodilo. Samo od sebe se je zgodilo. In potem je popal na misel, star sem 29 let. Ne? Ampak jaz tukaj ne rabim jaza. Ne? V bistvu to vse ostalo, vse se avtomatsko dogaja. Ne? In jaz mislim, da takrat, ko se mi identificiramo s tem jazom, ko smo zaslepljeni, da se ne dogaja vse, takrat trpimo. Ne? Ker vse ostalo, pač, če imaš to perspektivo, vse se sam dogaja in se izvaja se nek tretji samo opazovalec. Se to veš, to je moja meditacijska izkušnja, točno to, da je pač tudi tisto, kar sem prej rekel, bolečina, pa je pa to pač sem ena od oblik, ki so nekje razpršene. In seveda ni trpljenja, pol. Zdaj, ne vem, ne? Jaz poznam ljudi, ki trdijo to, kar ti praviš, da je možno tako živeti. Ne? Jaz ne živim tako, jaz moram ne, dati ta disclaimer. Ne? Ampak ja, se strinjam. In če bi ti mu rekel, da je to iluzija, potem je jaz iluzija. Greva samo še za zaključek tole svobodno voljo opredeliti. Ah, še to malenkost. Še tole zrihtati. No? Na hitrico. Dost sem govoril o tem v podcastu, vejo poslušalci mojo pozicijo, se pravi, da je ni. To se dost navezuje na to, kar sem glih pred 5 minutami govoril. Kakšno je tvoj pogled? No? Ja, mislim, spet natančno isto, kar sva se zdaj o jazu pogovarjala. Ne? Če je jaz, pol je tudi svobodna volja. Ali pa ta, no, ne če je. To, viš, ko rečem, če sem čist na robe vprašal, kodaj nekje je. Ne? Takrat, ko verjameš v jaz, verjameš tudi v svobodno voljo. Zato, ker jaz nujno rabi biti ločen od drugih stvari, torej mora biti šef. Če ni šef, nima nobenega smisla. Ne? In spet, ne, jaz doživljam svoje, jaz doživljam svet, kot da imam jaz svobodno voljo. Uh-huh. Jaz absolutno čutim, da lahko zdaj sežem po tem kozarcu ali pa ne sežem. Da to ni diktirano. Torej, z vidika doživljanja je obstaja občutek svobodne volje. Ni dvoma, občutek obstaja. Tako, občutek svobodne volje obstaja in ta občutek je zelo pomemben v življenju in zelo zanimive stvari se zgodijo, ko zgine. Ne, zelo zanimive stvari, ekstremno zanimivo doživljanje, je pa možno, da ga ni. Ne? Ja. Imamo primere, ko ga ni, ne? Ko tega občutka ni, nekatere hude patologije, recimo disociacija so včasih povezane s tem, ali pa nekatera ekstremno visoka razsvetljena stanja. Ne? Kaj je razlika? Million dollar question, pravijo, so mi rekli. En je šel v zdravniko, en je šel pa v Indijo. Ja, to ne, mogoče je razlika ta jaz, ne? Ne vem, ampak ne bi, tukaj je zelo zanimivo, ne, kaj je razlika. Da enkrat ti je to grozen, da ne moreš delovati svetom, enkrat je pa to absolutna odrešitev vseh bremen. Ne? Ja, to je zelo zanimivo. To je ful zanimivo vprašanje, kaj je razlika med tema. Jaz bi to ful rad, ampak ima nekaj z sebičnostjo, z jazom verjetno povezano, je, ampak ne vem, jaz se ne ukvarjam s tem, ampak to se mi zdi ekstremno pomembno vprašanje. Ne? Kaj je razlika med tema dvema? Za ene je pa to, da niso več kontrolori odrešitev. Ne? Je pa tist dokončni relax, ko so pa zdaj, ki jim mogoče srečo. Ne? Tako da to, no, ampak zdaj pa, če pa gledam iz vidika čist preproste logike, pa absolutno ne more biti svobodne volje. Ne? In tukaj se verjetno popolnoma strinjava. Svobodna volja, če jo pogledaš čist logično, torej ne kot občutek, ampak kot neki, če gledaš ti ljudi, obstaja ena stvar, ki bi rekli svobodna volja, ki ni občutek ljudi, da je svobodna volja, ampak nekaj objektivnega.
Absolutno ni nobene take stvari, kar bi to lahko bilo. Ker če ti rečeš, kaj, torej, jaz se odločim neodvisno od fizikalnih stvari. Torej, to pomeni, da mora biti neka duša, neka, neka substanca ali pa neka element, ki ni fizikalen. Če je res tako, ne, potem, a tam pa ni nobenih pravil, ali kaj, tam pa ni, tam je pa kaos. Če je kaos, to ni svobodna volja. Kaos je, je nenapovedljivost, to pomeni, da, da ni nič, to ni, to ni volja. Ja. Če pa je, če pa je, so tam neka pravila, potem si pa spet se ni važno, so fizično, da so pa duhovna pravila, ampak si spet, kot bi recimo Buda bi rekel, ja, mogoče da sicer nisi služen čist fizičnemu, si pa služen prejšnjim življenjem, torej karmi, ne? Si pa pravilom, v isti riti, ne? Torej spet ni nobene svobodne volje. Ne? Tako, razen, da, ja? Razen ja? Če greš čist do konca, do Boga, ne? Ker pol, pol pa ni več pravil, oziroma si ti pravilo. In... jaz vedno dam tako, ja? Tudi imam eno epizodo, ja. Ki je solo o svobodni volji, ne, ja. O iluziji, na koncu rečem to, da morda obstaja nekje svobodna volja, ampak tam si ti od, odmaknjen od vseh želja in ti je v bistvu vseeno, kaj boš naredil. Ja. Boš, tako ja. Da tam je sploh ja. Ne uveljavljaš. Se pravi, ja. Na edini poziciji, ki ti imaš svobodno voljo, je ti ne uveljavljaš, ja, ker ti je pravo, vseeno. Ja. Super, super. To je, to je, to je Castaneda skozi pravo. On je rekel, edina svoboda, ki jo imamo v življenju, je, da sprememo, da smo sužni. Tako, tako ja. Sej podobno je. Ja, super. To je popoln acceptance, ja. To, kar govori Buda, excellent. Vse te. Ja, super. Popolno ja. Sprejemanje ja, vsega. Sprejemanje, nekega, sprejemanje tega, da si na nek način robot. Ja. Ker duhovneži ja. Imajo dostkrat problem s to pozicijo, ni svobodne volje. Ja. To, to vidim, te materialisti nimajo ja. Problema te. Če je vse materialno, če se vse kvarki, ja. Na katere ja. Jaz nimam vpliva, jaz sem samo robot, ne? Ja. In duhovneži imajo pa zelo velik problem, ne? Kako nimam svobodne volje, ne? Pol ni morale, ne? Pol ni. Ja. Sem to vse iz ja. Ega, to jaz vidim, vse ja. Iz ega prihaja, ne? Ja, ali pa iz nerazumevanja, ne? Ja, ali pa iz nerazumevanja. Mislim, a veš, mi vsi živimo, kot da jo imamo. Ne? To pomeni, jaz bi zelo nujno ločiti te dve stvari. Ne? Mi uporabljamo svobodno voljo ves čas, ta občutek svobodne volje. Ne? Ves čas ga uporabljamo. In to je pomembna stvar. Ne? Reč človeku, ah, treb, ne? Ne, to je pomembna stvar, na kateri cela naša družba temelji. Ne? Jaz še vedno zamerim nekomu, ki mi je zanalašč nekaj naredil, ne zamerim pa nekomu, ki mi je isto stvar naredil po naključju, ne? Ki sem videl, da se je obrnil, pa me je ruknil, en pa, ki pa je proti meni stal, pa me klofutnil, mu pa zelo zamerim to. Ne? In bom tudi drugače reagiral do njega. Kot pa do torej. Torej, a veš, to je nekaj zelo pomembnega, ta občutek. Ja, občutek. Da jih kaznujemo, recimo en ubije, ne, ja. Ne da te klofne, ja. En ubije, mi tretiramo ljudi, kot da imajo svobodno voljo. Tako, mi in ga moramo ja. Zapreti. Ne? Ja, ja. In zapremo ga ne iz vidika maščevanja, ne? To bi bilo iz vidika, idealno. Da preprečimo idealno ostalim. Bi bilo, da bi ta justice del pravično šla ven. Tako, ne? Tako. Ampak da bi ostal sam nek samoohranitveni mehanizem socialni, ki bi rekel, ne, sej to ni zdaj, da bi, ne, ker zdaj bo neuroznalost bo zelo hitro do tega prepeljala, by the way. Ker prej se bo rekli, aha, to je sam napaka v njegovem orbitofrontalnem korteksu in tableto ti damo in ja, to je bolezen, ne, on je res je, da je on pač, ne vem, posilil nekoga, ampak to je bila bolezen, ne. Ja. Za enkrat še tega nimamo, ampak to bo čez 50 let, aha, verjamem, po mojem, to brez dvoma, mislim, brez dvoma, nič ni brez dvoma, ne. Ampak zdaj gre zelo direktno v to smer, da bo velik teh, temu, če mu rečemo zdaj duševne bolezni problemi, ne, da bomo videli, kak je njihov korelat, ne, poudarjam, ne vzrok, ampak korelat v možgani. Ne. In potem jih bomo lahko tretirali, in to si vsi želijo, kognitivni neuroznanci, da bi jih lahko tretirali kot fizične bolezni. Ne več kot nekaj ločenega. Ne. To zdaj mi zdravniki mi rečejo, možgani so edini organ, ki ima dve vrste zdravnikov, trenutno. Ne. Psihiatra in nevrologa. In to bi že medicina, ki je naravoslovna, bi želela to združiti. Ne. Jaz nisem za to osebno. Ampak... Ampak vse gre v to smer. Ne? Večina stvari gre v to smer. Tako da, zelo dobro je, da se zavedamo, da ta občutek je zelo močen in zelo pomemben. Po drugi strani pa se strinjam, ne? Da ni, logično ni jasno, kaj bi dobilo. Mogoče res imaš prav kot na nekem vrhovnem nivoju Boga, čeprav tudi tam bi se moral človek vprašati, torej ta Bog pa ni obremenjen z nobenimi zakoni, ne? Ampak kaj pomeni, da ni zakonov? To pomeni, da je kaos.
To je, ne, kaj, vmes, mi vsaj v našem logičnem razmišljanju nimamo vmesne točke. Je, ali je pač da ni zakon, torej, da se anything goes, ja. Ali pa da so neki zakoni, ki si jim ti podrejen. Torej, ne zakoni v smislu legalnih zakonov, ampak zakoni taki, ki ti ne moreš iz njih neki okovi gibanja narave ali pa sveta ali pa duhovnosti, ki jim ne moreš ubežati. Mm. Kaj bi bilo vmes v resnici, čisto teoretično? Kaj bi bila tretja možnost? Ja, ne, tretja ne, sem ta ekstrem iz kaosa je red, ne? Je popoln red, je ena točka in nič točka matematično. Ne, ne, ekstrem, ne, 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 nasprotje kaosa je urejenost. Red. A ja, red, ne, imaš prav, ampak to ni točka, ne? To so zakoni, torej, da se vse Aha. giba po enih tirnicah, to je nasprotje kaosa. Ne, vmes imaš pa to, kar je teorija kaosa, kjer pa imaš ti sam neprevidljivo, ampak to je za najo ni zanimivo. Sam tudi ternice so nek način, že nekaj se dogaja in ni popolni ja. Red, ne? Ja, in sedaj to pravim, ampak to je nasprotje kaosa. Nasprotje kaosa je predvidljivost. Aha, aha. Tako da vsaj iz vidika nas, matematiko in fiziko. Ne? Ti imaš na eni strani, tega se ne da napovedati in zdaj imaš ti, ne da se napovedati, zato ker mi ne vemo dovolj o tej stvari, ali pa ne da se napovedati, ker je to je neka osnovna lastnost univerzuma. Uh-huh. Recimo, kdaj bo en atomski delec razpadl, en radioaktivni delec razpadl, je te vrste stvar. Ne? Mi, pač fizika verjame trenutno, da to se na noben način ne da napovedati. Da je popoln randomness. Popoln random. Ja, popoln randomness, če gledaš enega. Ja. Če pa jih gledaš milijon, imaš pa razpadni čas, tam pa lahko napoveš, po nekem čudežu... Spravi, mogo čist vse gledati. Ja, če jih imaš velik, ti veš, kako njihovo povprečje razpada. Imaš nek razpadni čas, razpolovni čas, pardon, in ti veš, koliko bo tega radija razpadlo v enem dnevu, v enem letu in tako naprej. Če pa gledaš en atom, pa ne samo zato, ker mi ne vemo dovolj o njem, ne, fizika pravi, da to je teoretično nemogoče napovedati ali bo naslednjo sekundo razpadlo ali pa čez 10 milijard let. Tako da to je ful zanimivo. Ne? Torej imamo take procese, ki so kaotični in bajde na kvantnem nivoju in zato nekateri, recimo John Wheeler, pa nekateri slavni fiziki in ne fiziki, so hoteli svobodno voljo dati noter kvantno. Ja. Ampak jaz mislim, da to je sam prelaganje odgovornosti. Absolutno. Ja. Mislim, ta argument sem dobil enkrat od enega gosta, ne? Ja. In je rekel, ja, če ti ne moš napovedati, se pravi, imaš nek, ne veš, kaj bo, ne, ne moreš ja. Vsega napovedati. Ja. Ne? Ampak tudi to ti ne da svobodne volje, ker ti ne kontroliraš. To samo pomeni, da je random. To je še bolj nesvobodno. Tako, ni determinizam. Če bi lahko napovedal, pa lahko sam pretvarjaš, da si napovedal. Tako, ali pa boš enkrat lahko. Ja, ne. Tako, ja. Ja. Tako da. Urban, jaz imam ful še tem, ampak po moje je dobro, da za naslednjič postiva, če boš za. Ja, ja. Meni je bilo ful dobro. Ja, čudovito. Ful ti hvala. Res, ja. Tako da za dopoldne. Ja, ful hvala. Če boš hotel se še več v teh stvari pogledati, prid k nam. Mi se cele dneve na mojem centru sam tak. Mislim, a veš kaj, veš, da bom res prišel enkrat. Prid, dobrodošel. Res prijem. Ja. Hvala ti. Hvala.